Derbi je več kot tekma. Derbi je praznik. Je tekma, ki se jo ne igra, ampak zmaga. Takrat mesto zaživi in se popolnoma obarva rdeče. Glas Podmežakle se sliši po vsej Sloveniji. Takrat so tribune polne in zbujajo strah nasprotnikov. Prebudijo se strasti in velika motivacija le za eno stvar. Zmago. 27.10. računam na tvojo podporo. Pridi in bodi naš šesti igralec. Ko je vsako tekmo, to pa bomo biti 100% v naših nalogah. Predvsem si želim, da bo dobro hokej. Ja, se strinjam. Včasih so jeseniški navijači sloveli po res dobrem navijanju, tako da upam, da se to ni spremenil. Treningi se menjajo, navijači so se spremenili. Malo mlajši so, tako da upam, da bodo spoznali tudi oni te kvalitete hokeja in da bodo znali spodbujati dobre poteze igralca. Ja, je sigurno drug čas, ne? To se pravi tudi drugo okolje, več drugih stvari. Sam derbi je pa prinesel v sabo vse tiste kvalitetne stvari, kar jih je imel tudi včasih. Tudi sam se počutim približno isto. Je res, da je mogoče v tej Evropi še malo težje, ker ne daš tisto fizičen, da vrna tekmi. Nekako vse skupaj vse držiš, tako da je drugačen napor, ker bi meni zdaj ne znam. Moram reči pa, da sam pred tekmo, sam na boje, pa je pa zelo dobro. Ja, vedno imamo pripravljeno tudi kakšno presenečenje, za enkrat zmagovalne formule se ne spreminja. Tako da jaz uživam, da te fante gledam, da se borijo en za drugega, kako kombinirajo, kako so složeni, tako da tega se ne bom dotikal, to jim kar pustim, da uživajo. Žan Jezovšek, 7 zaporednih zmag ima Olimpija na svojem kontu. Prišli ste na tretje mesto, zdaj pa veliki derbi z Jesenicami v Podmežakli. Tretji letošnji, obakrat ste zmagali. Kakšno tekmo pričakujete? Pričakujemo zelo težko tekmo. Jeseničani so doma zelo dobri, imajo dobre navijače, ki jih vedno držijo po konci. Mi bomo igrali svojo igro, to, kar smo zdaj zadnjih 7 tekem odigrali in upamo na zmago. Zadnja tekma proti Asiagu je bila res izvrstna, prava promocija pravega hokeja. Lahko na tem nivoju vstopite v tekmo tudi v Podmežakli? Seveda, vsekakor bomo probali s tem pristopom vstopiti na tekmo na Jesenicah, tako da potem bomo tekom tekme videli, kako pa kaj naprej. Bili ste kar nekaj sezon zdaj doma v Podmežakli, zdaj se pa prvič v dresu Olimpije vračate od Podmežaklo. Pričakujete kakšna zbadanja s tribun? Na to se sploh ne bom oziral, igral bom svojo igro, tako kot sem do zdaj in bomo videli. To pomeni svojo igro, zadnji dve tekmi, po 2 gola. Lahko obljubite tudi zdaj kakšne gole? Obljubo ne bom, ampak bom pa naredil vse, da bom tudi dosegel zadetek. Imajo lahko Jeseničani delno težavo v dejstvu, da imajo še tekmo v četrtek danes proti Salzburgu, pot nazaj. Vi pa ste vendarle imeli cel teden priprave za tekmo. Ja, po mojem znajo imeti malo utrujenosti. Igrajo proti Salzburgu, ki je zelo drsalna ekipa, ampak sploh se bomo mi ozirali na to, mi bomo igrali tako, ko znamo in zmaga. In kaj bi lahko odločilo derbi? Čim manj napak v obrambi, čim več golov napadov, pa je to to. Powerplay v tej sezoni vam gre izvrstno, še bolje pa shorthanded. Torej, se ne bojite tudi, če bo kaj preveč izključitev na vaši strani, ali bi tudi ta vrsta discipline bi lahko odločila? Ja, seveda moramo igrati discipliniran, čim manj faulov. Vemo, da so tudi oni dobra ekipa v powerplayu, ampak mi bomo igrali disciplinirano, ne bomo naredili faulov veliko. Powerplay bomo probali izkoristiti, kolikor se da, tako da
Ja. Vemo, v hokeju se težko osredotočiš samo na enega nasprotnega hokejista, pa vendarle Tadej Čimžar je v tej sezoni najnevarnejši njihov napadalec. Ste kaj govorili, kako ga zaustaviti? Nismo se pogovarjali nič o tem, igrali bomo tako, ko igramo. Lahko imajo pet igralcev takih, ko ječimo, ampak mi se ne bomo dali. Pa imate ključ, da odprete Clarka Sandersa? Seveda. Čim večje število. Želimo si prikazati dobro hokejsko predstavo. To bo v Jesenicah sigurno dobil in iz naše strani. Pripričan sem, da tudi iz Jeseniške, tako da tekma se sigurno splača pogledati. Ni delač, tako da v avto pa pride na spodbudo. Hvala. Združite zavarovanje doma z različnimi zavarovanji cele družine in prihranite do 50%. Triglav komplet. Zavarovalnica Triglav. Odpotujte v sladke sanje nazaj. Iz Ljubljane do Ciriha ali Minhna že od sanskih 29 evrov. Grem z vlakom. Sladke sanje nazaj. Iz Ljubljane do Ciriha ali Minhna že od sanskih 29 evrov. Grem z vlakom. Naj vas ne obremenjujejo stvari, ki jih lahko namesto vas opravimo mi. Sklenite novo zavarovanje avtomobilske in pravne zaščite. Triglav komplet. Zavarovalnica Triglav. Spoštovani gledalke, spoštovani gledalci, ljubiteljice in ljubitelji hokeja na ledu, lep dober večer na videotogov.na hokejtv.si in pa na televizijski postaji ATM. Sobota večnih slovenskih derbijev, pred približno eno uro se je v Ljudskem vrtu začel nogometni in čez nekaj minut se bo v dvorani Podmežakla začel še hokejski obračun nasprotnika slovenske železnice Olimpija in pa domače SI Akroni Jesenice. Pred našim vklopom ste že videli izjave oziroma vzdušje iz olimpijinega tabora pred to tekmo. Čez nekaj trenutkov boste slišali tudi, kaj menijo pred današnjo tekmo z jeseniškega tabora. Tekma šteje za točke Alpske hokejske lige, tekma bo štela tudi za točke državnega prvenstva, torej dvojne točke so danes na voljo, tako za zelene kot za rdeče in seveda vsak derbi je nekaj posebnega in tako bo nekaj posebnega tudi nocojšnji v dvorani Podmežakla, ki ga bodo na poseben način obeležili tudi jeseniški navijači, ki so pripravili posebno koreografijo ob 70-letnici uradnega delovanja hokeja na Jesenicah. Ljubljančani so sicer v nizu sedmih zaporednih zmag, jeseničani v zadnjem obdobju so izgubili tri izmed zadnjih štirih tekem, tudi zadnjo Alpski hokejski lige pred dvema dnevoma v Salzburgu 4-5, ampak derbi je vedno zgodba zase in tako bo tudi nocoj v dvorani Podmežakla, med tem na led že prihajajo sodniki, mi pa imamo pripravljeno izjavo iz jeseniškega tabora. Aleš Burnik, nova tekma v Alpski hokejski ligi, derbi z Olimpijo, za navijače pa verjetno tudi za igralce, posebna tekma, morda tudi za vas trenerje, kako je ekipa pripravljena na ta spopad? Ja, tekma je kar posebna, nekaj časa že ni bilo derbija, tudi pričakujemo kar nekaj navijačev, že zdaj vidimo na začetku ogrevanja, da bo kar nekaj ljudi, tako da se veselimo tekme.
Motivacije seveda ne manjka, pripravljali smo se podobno kot za vsako tekmo, ni bilo veliko časa, ni dolgo, ker smo igrali v Salzburgu, ampak poskušamo skozi našo igro nadgrajevati in upamo, da bomo danes uspešni. Ekipi se med sabo sicer poznata, odigrali ste že dve medsebojni tekmi v tej sezoni, ampak vendarle z vaše strani prihaja neko presenečenje za Olimpijo. Imate novega igralca, ki še ni igral v alpski hokejski ligi, Filip Paradi. Lahko preseneti Ljubljančane, Coj? No, sigurno ga nasprotnik še ne pozna. Danes prva njegova tekma, tudi mi se še le z njim spoznavamo. Vsekakor ga za kvalitetnega igralca. Nekaj časa mogoče ni igral na visoki ravni, ampak vidi se tudi na treningu, da ima svoje kvalitete in upajmo, da jih bo danes upravičil. Še kakšna taktična različica na nocojšnji tekmi, ali je to preveč skrivnost za gledalke in gledalce? Ne, mi smo se odločili, da malo premešamo petorke zaradi njega, tako da zdaj bo nastopil v drugi petorki. Taktično gledano mislimo, da bo šlo za zelo hitro igro. Obe ekipi sta na vrhu lestvice, obe gojita agresiven, hiter hokej, tako da pričakujemo ogromen drsanja, šans in seveda spektakel. Aleš, hvala lepa in srečno. Hvala lepa, živo. Tako, to je bil Aleš Burnik, pomočnik trenerja Gabra Glaviča na Jesenicah in pa tudi selektor slovenske mlade reprezentance do 20 let, ki bo v reprezentančni akciji v začetku novembra. Mi pa se bomo sedaj seveda posvetili večnemu hokejskemu derbiju. Hokejisti Olimpije, kot vidite, že prihajajo na ledeno plosko v dvorani Podmežakla. Za njimi bodo prišli tudi domači železarji in Olimpija je favorit pred to tekmo, to je treba priznati, namreč je v nizu sedmih zaporednih zmag, na drugi strani, kot smo že povedali, so Jeseničani izgubili nekaj tekem v zadnjem obdobju, predvsem pa so Ljubljančani tudi precej bolj spočiti za ta derbi kot Jeseničani. Jeseničani so prejšnji konec tedna odigrali tri tekme v kontinentalnem pokalu, igrali tudi v četrtek v alpski hokejski ligi, Olimpija pa od prejšnje sobote, ko je v derbiju premagala Asjaga v dvorani Tivoli in ni igrala nobene tekme več. Seveda pa je lahko to tudi dvorezen meč, namreč biti v igralnem ritmu ali pa ne, je seveda razlika. Vidite tudi koreografijo jeseniških navijačev, zastava s številko 70 seveda obeležuje 70-letnico delovanja hokeja na Jesenicah in ob tem hokejskem prazniku v dvorani Podmežakla seveda ni lepšega kot so sestvati derbiju med zelenimi in rdečimi. Kar se tiče ekipe Olimpije, nocoj ni nobenih sprememb, niti ni nobenih poškodb, nobenih odsotnosti. Vsi najboljši olimpijini hokejisti so na voljo trenerju Juretu Vnuku. Olimpija že celotno sezono igra v enaki zasedbi, vsaj kar se tiče prvih treh peterk, tako je tudi nocoj. Kar pa se tiče Jeseničanov, pa ste že v pogovoru z Alešem Burnikom lahko videli, da bo danes prvič nastopil Kanačan Filip Paradi. Igral bo v drugem jeseniškem napadu skupaj z Jako Sodjem in pa z Urbanom Sodjem. Torej, stric in nečak boste danes ob boku Kanačanu, ki je bil izbran kot 27. na naboru za Ligo NHL leta 2009. Tole je sodniška postava pred današnjo tekmo. Leopold Durkner, Kristjan Hofner, glavna sodnika, ter Sebastian Bedinek in Tadej Snoj kot linijska sodnika. In sedaj še svečan trenutek pred začetkom nocojšnjega derbija v dvorani Podmežakla. Simboličen prvi pak na tej tekmi bo vrgel sin nekdanjega največjega jeseniškega navijača, trobentača znamenitih Avsenikov Franca Koširja in sicer Klemen Košir. Klemen Košir je po svojem očetu tudi podedoval nekaj kulturnega smisla, sicer ni glasbenik, je pa Klemen Košir član jeseniškega gledališča Tone Čufar. Tudi dobitnik nekaterih nagrad, predvsem za predstavo Montija Pythona Iskanje svetega grala, ki je največja uspešnica jeseniškega amaterskega gledališča, premijera že leta 2006, letos 1. aprila pa je bila dobrodelna predstava razprodana in v sezoni 2018-2019 se v gledališču Toneta Čufarja na Jesenicah obeta nova premijera, kar se tiče Montija Pythona, namreč tudi predstava Življenje po Brianu.
Takole, to je torej Klemen Košir z Tadejem Čimžarjem in Alešem Mušičem, kapetan Olimpije in pa najboljši strelec Jesenic, sta sodelovala v tem simboličnem metu paka pred začetkom današnje tekme. Prvi po šesterki obeh ekip. Za Olimpijo vratih začenja njihov prvi vratar Žan Us, potem pa napadalna trojka Miha Zajc, Aleš Mušič, Gal Korej in branilca Aleš Kranci in Najzbrus. Za Jeseničane v vratih šlejko pravi Clark Saunders, branilca Andrej Tavžel, kapetan ekipe in Nik Pem, ter napadalna trojka Gašpar Glavič, tedaj Čimžar in Luka Bašič. Tekma se je med tem začela, Nik Pem je pri ploščici. Torej, prvi napad za Jeseničane, Andrej Tavžel je podaljšal proti Tadeju Čimžarju. Tadej Čimžar, kot že rečeno, najbolj razpoložen jeseniški hokejist v letošnji sezoni, trenutno zaseda šesto mesto na listi strelcev Lige AHL z 12 goli in 6 podajami. Na drugi strani je najbolj učinkovit Gal Koren, ki je zabil 6 goli in dodal 10 podaj. Že prve leteče menjave. Tako na eni, kot na drugi strani. Najd Stojan je podal ploščico za ograda, za vrata Žana Usa. Tam je Jaka Solim, pa potem Luka Zorko, branilec Olimpije. Žan je zaošek, dobro je naletel Jese Jirke, ki se je v četrtek vrnil v jeseniško ekipo po bolezni. Izpustil je turnir v ritmu. Gregor Kobler jeseničan v zelenem dresu napada po desnem krilu, sedaj za vrata. In na drugo stran proti branilcu Žigi Svetetu. Sveteje nastrelja Urbana Sodjo, potem pa pak slaba podaja proti svojim soigravcem in prvič je bil pri ploščici tudi Filip Paradi. Nekaj o tem Kanačanu bomo danes še povedali. Vprašanje pa je, kaj lahko od njega nocoj pričakujemo. Uganka je tako za zelene, kot tudi za rdeče. Kot že rečeno, še nikoli ni nastopil v Alpski hokejski ligi. To je njegova premiera v jeseniškem dresu. Na Jesenice je prišel ponedeljek, bil je z ekipo tudi v Salzburgu v četrtek, ampak Gabr Glavič se je odločil, da takrat še ni bil dovolj pripravljen, da bi lahko tudi nastopil na tekmi Alpske hokejski lige. Je pa nekako užil delo jeseniške ekipe in občutil utrip Alpske hokejske lige, tako da si nekako že predstavlja, kako in kaj. Je pa zanj seveda to tudi prvi večni derbi. Akcija Olimpije, tam je bil Aljaš Hvatal, potem pa brez zadetka in sedaj zavrati Žiga Urukalo, pa na pomoč mu je prišel Gašpar Korošec, ki je danes šele drugič v kadru jeseniške ekipe v letošnji sezoni Alpske hokejske lige. Gašpar Korošec je bil dolgo časa odsoten zaradi poškodbe. Utrpel je pretres možganov na pripravljalni tekmi v mesecu avgustu in prvič je v jeseniškem dresu nastopil točno pred tednom dni na tekmi za kontinentalni pokal, ko je bil nasprotnik Mac iz Budimpešte. Tekma v ritmu, ki so jeseničani takrat sicer dobili 4-3. Prvič pa je v Alpski hokejski ligi torej nastopil v četrtek v Salzburgu. Andrej Tavžo pade v zavrati, vendar takoj se je tudi pobral in podal proti svojim soigralcem, proti Gašporju Glaviču, sedaj pa Tadej Čimžar. Tadej Čimžar malce prehitro je bil čez modro črto Luka Bašič, tako da je to prepovedan položaj. Prekinitev, sodniški met bo pred vstopom v jeseniško napadalno tretjino, še brez kakšnih pretiranih razburljivosti na začetku tega derbija. Olimpija je sicer imela recimo temu pol priložnost, vendar ni prišlo do pravega zaključnega strela. Sedaj tudi Luka Zorko pošilja ploščico na drugo stran proti jeseniškemu kapetanu Andreju Tavžlju. Tavžel je seveda dolgo vrsto let igral tudi v olimpijnem dresu. Kar nekaj hokejistov imamo tako na eni kot na drugi strani, ki so igrali večne derbije tudi v nasprotnih taborih. Imamo pa na današnji tekmi tudi nekaj družinskih povezav, strel Gregorja Koblarja in obramba Clarka Saundersa. Ja, najbolj zanimive so seveda tiste, ko igralci ene družine nastopajo v eni in pa drugi ekipi, tak primer je nocoj z družino Brus. Nec Brus, branilec Olimpije, je nečak Mihe Brusa, izkušenega jeseniškega napadalca. Danes ne bomo videli bratskega obračuna družine Rajsar, namreč Patrik Rajsar je ostal na tribuni na jeseniški strani. Njegov 10 let starejši brat Sašo Rajsar pa je srednji napadalec druge napadalne trojke Olimpije. A naj Kujavec proti Aljažu Hvatalu in vodstvo za Olimpijo.
zmera v jeseniški obrambi in tretja Olimpijina napadalna trojka je to kaznovala. To ni začetek, kakršnega so si jeseničani želeli in ravno obratno, to je tisto, kar je želela Olimpija. Torej, vodstvo za zmaje v dvorani Podmežakla, takole je Kujavec podal proti hvatalu, potem se tam Crnovič ni najbolje znašel ob hvatalu in Clark Saunders je premagan. Jeseničani so pred tem derbijem povedali, da si ne želijo podobnega začetka tekme kot na zadnjih tekmah, tako v Alpski ligi, kot tudi v kontinentalnem pokalu. To pomeni, da takoj na začetku, oziroma hmalu na začetku, prejmejo gol, da slabo odprejo tekmo in potem se je seveda težko vračati. In ravno to se jim je sedaj zgodilo. Prav nič dobrega se torej železarjem ne obeta v dvorani Podmežakla, če se bo nadaljevalo v tem trendu, ampak tekma se je šele dobro začela in vse je seveda še mogoče. Naj stojam pri ploščici. Tekma se seveda med tem nadaljuje. Gregor Koblar ravno toliko je dotaknil ploščico, da ni prepovedanega dolgega strela, potem pa pak se dajo posesti jeseničanov. Luka Kalan je podajal proti Mihi Brusu, vendar izkušen jeseniški napadalec ni prišel do posesti, prepovedan položaj, tako da se igra seli pred vrata Clarka Saundersa. Tilen Špricer, ki ste ga za trenutek videli na zaslonih danes, rezervni vratar Olimpije, je sicer tisti vratar v Alpski hokejski ligi, ki ima najboljši odstotek obranjenih strelov med vsemi vratari, namreč kar 97,2% obranjenih strelov, ampak Tilen je branil le na štirih tekmah proti na papirju slabšim nasprotnikom v tem tekmovanju. Na tistih težjih tekmah pa Jure Vnuk zaupa Žanu Usu in Žan Us je v tej sezoni dvakrat že premagal Jesenice, nekoč je branil, oziroma ne tako dolgo nazaj, tudi na Jesenicah še dve sezoni nazaj in seveda vse tekme proti nekdanjemu klubu so še toliko večji izziv za Žana Usa, kakor tudi za nekatere druge igralce v polju in seveda enako velja tudi na nasprotni strani. Gašper Glavič podaja sredino, Luka Bašič pod pritiskom olimpijnih branilcev ni prišel do strela. Nik Pemin, najkujevec, potem pa Janez Orehak. Pa Andrej Tavžel in pak se daje ob ogradi, tam sta dva Ljubljančana, pa Andrej Tavžel usamljen, potem je na pomoč prišel tudi Luka Bašič, Kristjan Čepon, Bekendom pošilja ploščico na ogrado, tam sta Tadej Čimžar in Janez Orehak. Tadej Čimžar je bil potem na koncu spretnejši, popeljal ploščico do modre črte in jo podal proti Gašparju Glaviču. Jeseničani so kmalu izgubili ploščico in Ljubljančani so nazaj v napadu. Janez Orehak ponovno pri ploščici, pa potem podaja na mesto branilca David Planko in pa Clark Saunders smo da malce nezanesljiv pri toj obrambi, ampak kljub temu brez težav. Uroš Batič proti Nejcu Stojanu in pa prva izključitev bo na nocojšnji tekmi in zopet slabe novice za jeseniške navijače. Nejc Stojan odhaja na klub za kaznovanje zaradi zadrževanja s palico. Izteka se šesta minuta derbija, Olimpija vodi z 1-0 v dvorani Podmežakla in ima tudi igralca več. Olimpija zaseda četrto mesto med vsemi klubi na lestvici Alpske hokejske lige v igri z igralcem več. Jeseničani pa so druga najuspešnejša ekipa ob branjenju z igralcem manj in zanimiva prva v tej kategoriji je ravno Olimpija. Olimpija sicer zaseda tretje mesto v Alpski hokejski ligi, Jeseničani s 3 točkami manj, 6. mesto. Torej z današnjo morebitno zmago po 60 minutah bi se Jeseničani z Olimpijo izenačili po številu točk na lestvici, ampak zaenkrat nič kaj ne kaže na to. Olimpija napada z igralcem več in je v vodstvu, potem pa takole Urbanu Sodju ni uspelo paka poslati na drugo stran. Aleš Kranc je zaustavil ploščico na modri črti, sedaj Kranc strelja in 2-0 že za Olimpijo. Jeseničan v branilskih vrstah Olimpije premagal Clarka Saundersa.
Slab začetek za Sija Kroni Jesenice, tega so se v jeseniškem taboru bali, še posebej po nekaj slabših rezultatih na zadnjih tekmah, ampak derbi je vedno tekma, ki lahko stvari obrne na glavo, tokrat v dvorani Podmežakla za enkrat nič ne kaže na to. Sedma minuta tekme, Aleš Kranj za nič proti 2 z igralcem več. Tako kot v Salzburgu v četrtek so tudi nocoj Jeseničani kmalu prejeli 2 gola. Psihološki moment je vsekakor na strani Olimpije že zaradi tistih sedmih zaporednih zmag. Poleg tega so Ljubljančani dobili tudi oba medsebojna obračuna na začetku letošnje sezone oziroma v pripravljalnem obdobju na poletni ligi na Bledu in pa tudi v finalu slovenskega pokala. Sicer je šlo obakrat tesno, 2-0 in 2-1 sta rezultata. In lanska sezona, ko so Jeseničani 13-krat premagali Olimpijo na 15 medsebojnih tekmah, je šla že kar nekako v pozabo. Zmagovalni moment, psihološka prednost je na strani zmajev, ravno obratno, kot je bilo v lanski sezoni. Znova stiskajo Ljubljančani, Jeseničane v njihovi obrambni tretjini, Kristjan Čepon je nastreljal, Clarka Sondersa, vendar zmaji ostaje v posesti, pred vrati Sašo Rajsar, tokrat brez gola v mreži jeseniškega vratarja. Še vedno pa so Ljubljančani v napadu z Rajsar, tokrat pa se je izkazal Clark Sanders. Na ledu v dvorani Podmežakla vse od tretje minute, ko je zadeval Aljaž Hvatal, samo ena ekipa in to je Olimpija. Po začetnem otipavanju so Ljubljančani nekako prišli do vodstva in to je bil šok za Jeseničanje, ki se nekako ne morejo pobrati, vsaj v teh uvodnih osmih minutah še ne. Zaenkrat nismo videli še ničesar strani Filipa Paradija. Po besedah Gabra Glaviča naj bi bil to pravi kaliber igralca, tak, kakršnega Jeseničani potrebujejo. Ampak v tem trenutku tudi Gabr Glavič se zaveda, da Filip še ni pripravljen, kot bi moral biti. Izpustil je celotno sezono pred dvema letoma, potem pa v lanski sezoni odigral le 13 tekem v polprofesionalni ligi v Kanadi. Predtem pa je nastopal v drugi najmočnejši hokejski ligi v Severni Ameriki, v ligi AHL. Za podružnična moštva NHL ekip Tampa Bay, Toronto in pa Chicago. Bil pa je zelo perspektiven mlad hokejist. In tudi seveda zaradi tega izbran kot 27. na naboru za Ligo NHL. To ni nikakršno naključje v 21. stoletju, če se izbran v prvem krogu nabora za Ligo NHL, si vsekakor dodelan igralec. In verjamem, da tudi Filip Paradis to je, recimo v svojih najboljših mladinskih časih je v najmočnejši kanadski ligi na 40 do 50 odigranih tekmah dosegal oziroma na 50 do 60 odigranih tekmah na sezono dosegal od 40 do 50 točk. Manj uspešen, manj učinkovit je bil v ameriški hokejski ligi, torej v ligi AHL, v tisti drugi kakovostni ligi, profesionalni v Severni Ameriki, kjer ste lahko videli tudi sami na spletu, če ste to spremljali, seveda njegove posnetke, ko je zelo rad odvrgal rokavice, ampak če mislite, da bo danes kar tako odvrgal rokavice, se motite. To se bo zgodilo le v primeru, če bo sam izvan ali pa če se bom postavil za svojega soigralca in ravno to je tisto, kar so Jeseničani morda iskali, ravno to je tisto, kar jim manjka. Verjamem pa, da je Filip Paradis tudi spreten s palico in dober drsalec in da bo lahko, ko bo prišel v pravo formo, v pomoč Jeseničanom tudi v napadalnih akcijah. Prodor Saša Rajsarja ni šlo mimo Andreja Tavža, sicer je prišel nekako do strela, ampak brez težav za Clarka Sondersa iz Ljubljančani pa še vedno pritiskajo na Jeseničane. Kujavec podajo sredino, kjer je Hvatal, potem pa Janez Orehak in še enkrat Anaj Kujavec, Janez Orehak, potem znova Aljaž Hvatal, Nik Pem se je vmešal, pa tudi Andrej Tavžal, ogromno težav imajo Jeseničani z Ljubljančani nocoj. Ja, ni naključje, da je Olimpija dobila 7 zaporednih tekem v Alpski hokejski ligi, med drugim premagala tudi oba dosedanja prvaka tega tekmovanja, Riten in pa Asiago. Sicer so tudi Jeseničani v dosedanjem delu sezone zmagali proti obema omenjenima italijanskima ekipama. Riten so premagali celo v gosteh, kar se tiče Alpske hokejski lige, seveda. Ampak trenutno se zdi, da je Olimpija
predvsem psihološko močnejša in to je zaenkrat tudi tisti faktor, ki dela razliko na nocojšnji tekmi. Sicer pa dlje, ko bo rezultat takšen, kot je na semaforju, več možnosti se bo verjetno odpiralo tudi Jeseničanom, da pridejo do gola priključka in da se tako nekako vrnejo v tekmo. Se pravi, sedaj za Jeseničane najbolj pomembno, da zdržijo v obrambi, da zaustavijo te nalete Ljubljančanov. Nov strel je bil to na vrata Clarka Saundersa, zanesljivo je Kanačan posredoval po strelu Mihe Zajca. Torej, zadržati se jeseniške strani bo seveda potrebno nadaljne olimpijine napade in potem se bo verjetno odprla tudi priložnost v napadu. Zaenkrat pa nismo videli ničesar od tiste znamenite jeseniške igre v zadnjih dveh sezonah, kar je glavni trener Gabor Glavič. Jeseničani so drsalno najmočnejša ali pa saj ena dveh najmočnejših ekip v alpski hokejski ligi. Igrajo izjemno agresivno ponavadi, izjemno napadalno, tudi branilci se veliko vključujejo v napade. Jure Vnuk pa je očitno med poletjem našel formulo, s katero je že dvakrat letos zaustavil Jeseničane in dobro mu kaže tudi na nocojšnjem derbiju. Olimpija na drugi strani sicer igra drugače, v večini primerov zapira neutralno tretjino in potem od tam izhajajo njihovi napadi, ki so lahko zelo hitri in učinkoviti. Najc Stojan, Urban Sodja, še enkrat Najc Stojan in pa Jaka Sodja. Jaka Sodja nečak, Urbana Sodja in oba sta soigralca v isti napadalni trojki. Oče Jake Sodja in pa brat Urbana Sodje. Aleš Sodja je drugi pomočnik trenerja Gabra Glaviča na jeseniški klopi in seveda naš nekdani reprezentant. Aleš Mušič pri ploščici. Torej, to je še ena izmed tistih sorodstvenih vezi na nocojšnji tekmi, še ena je v jeseniških vrstah. Gašper Glavič je nečak Gabra Glaviča, glavnega trenerja. Žan je Zaušek po krilu proti Gregorju Koblarju. Sander se je izkazal. Rok Avsenek sedaj na ledu. Spretno preigravanje Avseneka, mada ni šlo mimo dveh olimpijnih hokejistov. Potem pa se Ljubljančani rešujejo s prepovedanim dolgim strelom. 8 minut 26 je še do konca v uvodni tretjini v dvorani Podmežakla. Še vedno izid iz 7 minute, ko je Aleš Kranc povišal na nič proti 2 za Olimpijo. Prvi strelec pa Aljaž Hvatal. Aleš Kranc je zadev z igralcem več. To je zaenkrat, takrat je, to je bila tudi edina izključitev do sedaj na nocojšnji tekmi. Izključen je bil takrat jeseniški branilec Najc Stojan. Sedaj napadalna akcija Jeseničanov po dolgem času, potem pa bodi si slaba podaja ali pa slab strel Andreja Tavža. Jeseničani so nazaj v svoji obrambni tretjini, imajo ploščico v posesti. Gašper Glavič proti Tadeju Čimžarju, tam je tudi Luka Bašič in pa na koncu Sašo Rajsar. Hitra podaja proti svojim soigralcem, tam pa potem ni nikogar v belem dresu pred vrati Clarka Saundersa. Kristjan Čepon. Nastrelal je Aljaža Hvatala v hrbet, potem se je pak odbil do drugega branilca Žige Sveteta, drugega branilca Olimpije seveda, Žiga Urukalo pa gre takole v napad za Jeseničane. Gašper Korošec. Korošec strelja in obramba Žana Usa. Tole seveda ne bo povzročalo težav Olimpijenemu vratarju. Streli Jeseničanov bodo morali biti predvsej bolj konkretni, da bi železari danes prišli do ugodnega rezultata. Aleš Mušič je v svoji sodniški met v boju z Blažem Tomaževičem. Potem pa Paščica, vendar le pri Jeseničanih, Žiga Urukalo je sprožil proti vratom. Tam je bil Miha Brus brez gola. Sedaj Nec Brus. Nec Brus za vrati je izgubil ploščico pod pritiskom Jeseničanov. Luka Kalan mu jo je ukradel. Vendar potem sta na pomoč prišla še Aleš Mušič in Aleš Kranc. Ljubljančani gredo zopet na drugo stran. Gal Koren na drugo stran je lepo podal proti Mihi Zajcu. Zajc in Luka Kalan. Zopet je dobro posredoval Luka Kalan in priboril ploščico nazaj svoji ekipi, vendar tistih fanti v rdečih dresih morajo sedaj na menjavo. Nekaj časa so bili že na ledu, menjava pa tudi na olimpijni strani. Uroš Batič je že
na igrišču in potem plošica za vrati Clarka Saundersa. Nate Stojan, njegov branilski kolega je Jesse Jirkije, finski branilec. Tudi njegov oče, Juha Jirkije, je bil nekoč hokejist. Sicer napadalec za razliko od svojega sina, Juha Jirkije je odigral prek 600 tekem v najmočnejši finski ligi. V najmočnejši finski ligi pa je nastopal tudi Jesse Jirkije in sicer ima na svojem kontu 149 tekem v tem tekmovanju. Je pa Jesse igral tudi v naši bližini in sicer v ligi Ebal za ekipi iz Fehervarja in pa Graca. Nekaj malega tekem je odigral vse skupaj v tem tekmovanju. Bil pa je tudi nekaj časa v danski najmočnejši ligi in pa v švedski drugi ligi Allsvenskan. Luka Zorko, strel potem Žana Jezovška. Pak je končal preko grade, sodniški met bo pred vrati Clarka Saundersa. Palica enega izmed jeseniških branilcev se je umešala v ta strel. Zato sodniški met pred jeseniškim vratarjem. Nik Pem. Potem, ko je tedaj Čimžar osvojil sodniški met. Pa Andrej Tavžel, dolga podaja na rdečo črto proti Gašporju Glavičev. Kristijan, oziroma Luka Zorko, pa potem Luka Bašič podaja v sredino. Iskal je Gašporja Glaviče. Ni se šlo zato pa pri paku potem na branilskem položaju. Andrej Tavžel, potem pa je bilo vroče in še enkrat je vroče pred Olimpijinim golom. To je bil v drugo. Tadej Čimžar, še enkrat Čimžar pri plošici, vendar gostje so mu jo izbili, no na zadnje jeseničan iznova v posesti Gašpar Glavič jo je nastreljal za vrata Žana Usa. Padal je tadej Čimžar. Brez isključitve. Prišlo pa je do prepovedanega položaja, zato je to nova prekinitev v dvorani Podmežakla, kjer imamo še 5 minut in 27 sekund do prvega odmora. Olimpija od 7 minute naprej vodi z 2:0. Najprej je zadel Aljaž Hotal, potem pa še z igralcem več Aleš Kranc. Jeseničani zaenkrat še niso bili zares nevarni pred vrati Žana Usa, so pa v zadnjih minutah nekako zaustavili ljubljanske napade. Ljubljančani niso več tako nevarni, kot so bili še nekaj minut po vodstvu z 2:0. Tako da se v nadaljevanju nocojšnje tekme morda še obeta precej zanimivega. Seveda se to vsi, predvsem neutralni ljubitelji hokeja pri nas želijo oziroma želimo. Je pa v slovenskih hokeju pač tako, da si bodi si simpatizer Olimpije, bodi si simpatizer Jesenic, sam sem osebno jeseničen, tako da se seveda vsem olimpijinim privržencem opravičujem za mogoče kakšno preveč navijaško spodbudo za jeseniško stran, ampak tako pač je, trudim se pa v svojih najboljših močeh, da bi bil čim bolj objektiven in realen. Še ena akcija jeseničena, ostrelj Žiga Svete, oziroma Ljubljančana, seveda Žiga Svete je ostrelj mimo gola, potem pa Jaka Šturem na drugi strani. Šturem se je potem zaostavil ob ogradi ob Žigi Svetetu, pa tam je še njegov branilski kolega Kristjan Čepon, potem pa je pak končal na rezervni klopi Olimpije, to bo seveda sodniški met. 4 minute in 26 sekund pred koncem prve tretjine. Kristjan Čepon in Aleš Mušič, kot vidite, sta podajalca pri golu Aleša Kranca. To je saj uraden podatek. Dostikrat se zgodi v alpski hokejski ligi, da po koncu tekme še popravijo bodi si strelce, bodi si podajalce, ampak s tem se sedaj v tem trenutku ne bomo obremenjevali. Pomembno je, da Olimpija vodi z 2:0 in da so jeseničani nekako v zadnjih minutah vendarle umirili Ljubljančane in da tudi sami poskušajo z napadi sedaj preka Leša oziroma Urbana Sodje, potem pa je bil Filip Paradis za kratko pri plošici. Žiga Urukalo je potem zadržal v napadalni tretjini, tam je sedaj Gneča, potem Jaka Sodja in Aleš Mušič, pa Filip Paradis. Paradis preigrava, potem je našel je Urbana Sodjo, pa Jesse Jirkije, izključitev bo na strani Olimpije. Filip Paradis, Jesse Jirkije in podaja v sredino, tam je drsal Andrej Tavžol, do paka je prišel Miha Zajc in oglasila se je sodniška piščalka. Spotikanje je razlog, zaradi katerega gre na kazensko klop. Aleš Mušič, kapetan Olimpije.
Jeseničani imajo šesti najboljši parplay, torej igro z igralcem več v alpski hokejski ligi. Olimpija pa je, kot smo omenili že prej, najboljša, kadar se je potrebno braniti z igralcem manj. Olimpija je v dosedanjem teku sezone dobila zgolj dva gola v igri z igralcem manj. Dva gola na 10 tekmah. Nik Pem proti Tavžlju. Tavžlj je nastreljal potem Čepona oziroma Zorka. Še enkrat Andrej Tavžlj. Luka Bašič in Gašper Glavič pa brez pravega zaključnega strela Jeseničanov. Nik Pem, tedaj Čimžar. Sedaj bi Jeseničani potrebovali kakšen gol strani njihovega najboljšega strelca, da se vrnejo tekmo. Tedaj Čimžar. Še vedno Čimžar, dober strel sicer, vendar na mestu je bil Žan Uc. To vrstni streli so težki za vratarje, namreč na tisto stran, kjer vratar nima ujemavke, visok strel, vendar dobro se je tokrat znašel Žan Uc. Žan Uc je vsekakor kakovosten vratar, ne na zadnje preglavice, povzročal tudi Olimpiji pred 3 sezonami v finalu državnega prvenstva, ko je branil Jeseniška. Jeseniška vrata, takrat je Olimpija igrala recimo še v Ligi Ebel. Na koncu so Ljubljančani v veliki finale dobili 3-2 v zmagah. Spomnimo se verjetno še vsi tiste tretje tekme tega finala, ko se je tekma končala z 0-0 po rednem delu, ko se je končala z 0-0 tudi po 5-minutnem podaljšku. Potem pa je Miha Brus dosegel zmagoviti gol v 8. seriji izvajanja kazenskih strelov in Jeseničani so takrat v zmagah povedali z 2-1, no na koncu je Olimpija vendar serijo obrnila v svojo korist. Luka Kalan je podal na drugo stran, vendar Žiga Svete se je s telesom umešal v to podajo in še ena izključitev na strani Olimpije, zato so tudi Jeseničani prepustili ploščico Ljubljančanom. Vendar za kaznovanega Aleša Mušiča je ostalo samo še 8 sekund zaradi udarca s palico. Pa gre na klop za kaznovane, če vidim prav, še Žiga Svete, tako je. 8 sekund bodo torej imeli Jeseničani prednost 2 igralcev več. Ta prednost bo nekaj pomenila zgolj v primeru, da Jeseničani osvojijo sodniški met. Če Ljubljančani dobijo pak iz sodniškega meta, potem bo 8 sekund hitro minilo in seveda Jeseničani bodo igrali le še z igralcem več. Luka Bašič je bil torej uspešen za Jeseničane v sodniškem metu. Nik Pem. Sedaj bi Jeseničani hitro morali odigrati kakšno kombinacijo na koncu, pa ogrom, huda napaka Nika Pema, ki pa je potem dobro posredoval v obrambi in preprečil najhujše v akciji Aleša Mušiča in Saša Rajsarja. Torej, še minuta in pol je za kaznovanega Žigo Sveteta, ampak samo še minuta in 10 sekund konca prve tretjine. Torej, minuto in 10 imajo Jeseničani časa, da dosežejo gol priključka, ki bi jih vrnil v to tekmo, kljub temu, da so bili absolutno slabši nasprotnik v prvih 20 minutah. Tedaj Čimžar, kar predvsej na ledu v zadnjem času, seveda, ko imajo Jeseničani igralca več. Še 40 sekund do prvega odmora. Čimžar proti Brusu, Brus proti Irkeju. Tam je Andrej Tavžlj, ki je tudi že lep čas na ledu. Pred vrati Luka Bašič, za katerega velja isto. Torej samo dva hokejista Jesenicita opravila menjavo. Sedaj gre na menjavo tudi tedaj Čimžar. Vidno je utrujen. Luka Kalan je prišel na mesto njega. Malo časa je ostalo železarjem, ampak Luka Kalan je našel Urbana Sodjo, vroče je pred vrati Olimpije, pak se nekako odbil za vrata Žana Usa, potem pa prekinitev. Do slabih 13 sekund je še do prvega odmora. V primeru, da Jeseničani osvojijo sedniški met, bo še marsikaj mogoče. Če ste navijači Jesenic, potem sedaj stiskate pesti za Luko Kalano, da bi osvojil sodniški met. Sicer pa boste stiskali pesti za Aleša Mušiča. To je zelo pomemben
sodniški met in Kalani bil uspešnejši, torej Jeseničani imajo vendar le še priložnost za kakšen strel proti vratom Žana Usa. Urban Sodja potem morda je predolgo čakal, vendar plošica je poskakovala in iztekal se je čas v prvi tretjini. Jeseničani so preveč zavlačevali, sicer je ostalo še 16 sekund kazni za Žigo Sveteta, ampak Žiga bo na klopi za kaznovanje še na začetku druge tretjine. Prvih 20 minut je za nami, torej vodstvo Olimpije z 2-0, Aljaž Hvatal in Aleš Kranc sta strelca, Olimpija zasluženo vodi, bila je boljši nasprotnik, imela je več od igre, predvsem v prvih 10 minutah tekme. Potem so Jeseničani nekako le vzpostavili ravnotežje, na koncu tudi napadali za prvi zadetek na nocojšnji tekmi z igralcem več. Ni se išlo, še 40 minut hokeja je pred nami, marsika je še mogoče. Čakamo pa na morebitni izjavi iz enega in drugega tabora po prvih 20 minutah. Naša leteča reporterka je pripravljena. Bomo pa videli, če je pripravljen tudi kdo od jeseniških igralcev. Vsaj tako vidim, da je pač naša reporterka pri Jeseničanih, tako je, to je Urban Sodja. Urban Sodja, hitro ste prijeli dva zadetka in Olimpija je povedla z rezultatom 2-0. Kako bo šlo naprej? Mislim, to se nam dogaja, kar že nekaj tekam, da prvo tretjino dobimo po preveč zadetkov, težko se je vrniti, ampak mi bomo šli do konca, danes je derbi, tukaj se ne popušča. V drugem delu prve tretjine ste imeli kar nekaj možnosti, ki jih pa žal niste izkoristili do konca. Malo na stepe neučinkovitost, ampak to bomo zdaj popravili v drugi pa tretji tretjini in se vrnili nazaj. Hvala, srečno nadaljevanju. Hvala. Torej, Jeseničani ostajajo optimisti pred drugo in tretjo tretjino na nocojšnje tekme, tako je seveda tudi edino prav. Olimpija ima lepo prednost 2 golov, ki sta jih zabila Aljaž Hvatal in Aleš Kranc. V hokeju se stvari hitro spreminjajo in en sam zadetek v mreži Žana Usa bi tekmo lahko obrnil na glavo. Čez približno 14 minut se zopet slišimo v živo na hokejtv.si in pa tudi na televizijski postaji ATM. Do takrat pa lahko spremljate vrhunce prvih 20 minut, oziroma imamo še izjavo, se opravičujem, imamo tudi izjavo iz olimpijnega tabora, seveda. Oziroma pričakujemo izjavo z tabora Danes Belih, ki so bolje začeli tekmo, povedli z 2-0. Potem bili še nevarni za tretji zadetek, kaj pa na to pravi Žan Jezovšek? Žan Jezovšek, na četrtkovi tiskovni konferenci ste dejali, da imate ključ jeseniških vrat, izkazalo je, da ga imate res in zelo hitro ste ga uporabili. Ja, s Fantem igramo dobro, disciplinirano. Jeseničani so naredili te dve napaki v obrambi. Dosegli smo 2 zadetka, vodimo z 2-0, šli smo na odmor s prednostjo, tako da zdaj samo zbistrimo glave in nadaljujemo tako igre, kot smo do zdaj. Hvala, Žan, srečno v nadaljevanju. Hvala. Kratko in jedrnato, Žan Jezovšek, torej sedaj pa se res poslavljamo za naslednjih 13 minut, kar se tiče žive slike. Torej, bodite z nami ponovno pred začetkom druge tretjine, Olimpija vodi z 2-0, ampak v dvorani Podmežakla je še marsikaj mogoče.
Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, znova lep dober večer na hokejtv.si, na videotogov.live in pa na televizijski postaji ATM. Spremljamo tekmo Alpske hokejske lige in slovenskega državnega prvenstva. Nasprotnika sta večna tekmeca Slovenske železnice Olimpija in pa SIA Kron Jesenice. V dvorani Podmežakla po prvih 20 minutah vodstvo zmajev z 2-0. V tretji minuti je napako jeseniške obrambe kaznoval Aljaž Hvatal. To je njegov prvi gol v tej sezoni Alpske hokejske lige in skupno 5. 4 minute kasneje je bil na klopi za kaznovane jeseniški branilec Najd Stojan. Jeseničan odres Olimpije, tudi branilec Aleš Kranc, pa je zabil svoj 4. gol v letošnji sezoni. 10. zanj in pa vodstvo za Olimpijo z 2-0. Potem je Olimpija imela še nekaj priložnosti. Jeseničani so potrebovali nekaj časa, da so nekako prišli k sebi po začetnem šoku in potem v zaključku tekme tudi oziroma v zaključku uvodne tretjine tudi sami ogrožili vrata Žana Usa, ko so imeli skoraj da 4 minute igralca več na ledu, ampak Kranjčan v ljubljanskih vratih zaenkrat ostaja še nepremagan. Torej, Jeseničani iščejo gol priključka, iščejo gol, ki bi jih vrnil v ta derbi. Nič še ni odločeno, v hokeju se stvari lahko hitro obračajo in seveda jeseniški navijači si želijo, da bi njihovi ljubljenci čim prej prišli do prvega gola na tej tekmi. Žiga Svete bo še 16 sekund na klopi za kaznovane, še razmerje strelov po prvi tretjini 13-8 v korist Olimpije, kar samo potrjuje dejstvo, da Olimpija je povsem zasluženo v vodstvu. Torej, branilec Olimpije Žiga Svete ima torej še sedaj še 10 sekund kazni, ki se je prenesla iz uvodne tretjine. To je seveda premalo časa, da bi Jeseničan lahko z igralcem več kaj konkretnega storili. In med tem se Žiga tudi vrača na let. Jeseničani sedaj so v napadu, priložnost za Bašiča. Žan Us ostaja nepremagan. Dobra obramba Žana Usa, Jeseničani pa še vedno v napadu. Tavžel je tam nastreljal
nekoga izmed Ljubljančana od Arsalke. To je bil prav Žiga Statek, ki se je vrnil z kazenske klopi in prve menjave na obeh straneh na začetku druge tretjine. Vroče je bilo torej pred Žanom Usom, to je bila v bistvu najlepša priložnost za Jeseničane v dosedanjem teku tekme, zapravil pa jo je Luka Bašič. Ampak to je vsekakor spodbudno za železarje in pa tudi opozorilo za Olimpijo, torej da se Jeseničani ne bodo predali, da bodo Jeseničani iskali svoje možnosti v tem derbiju. Ne na zadnje Jeseničani igrajo v svoji dvorani Podmežakla, kjer še niso poraženi v alpski hokejski ligi v tej sezoni. Urban Sodja, potem Filip Paradin, znova Žanus. Sedaj dve zares sijajni priložnosti za Jeseničane. Pa še vedno ničla na njihovem semaforju. Jeseničani bodo takšne priložnosti preprosto morali realizirati, sicer se jim slabo piše ne samo na nocojšnji tekmi, pač pa na splošno na vseh resnejših tekmah v letošnji sezoni alpske hokejske lige. Gregor Kobler je silil prekršek na jeseniški strani. Drugič nocoj gre na kazensko klop Nejc Stojan. Nejc Stojan za enkrat edini Jeseničan, ki je sedel na kazenski klopi. Takrat je Aleš Kranc izkoristil številčno prednost in sedaj zopet težko delo za jeseniško obrambo. Torej, potem, ko so sami imeli dve izjemni priložnosti na začetku te tretjine in sta bila premalo natančna Luka Bašič in Urban Sodja, se morajo sedaj braniti z igralcem manj. Torej, priložnost za Olimpijo, da še dodatno poviša vodstvo v dvorani Podmežakla. Kranc in Čepon mimo gola, potem pa Tomaževič, ki je nekako pak lep poslal prek modre črte. Aleš Mušič in slaba podaja proti Mihi Zajcu, morda sedaj priložnost za Jeseničane, celo z igralcem manj. Kalan z ostrega kota je poskušal, Kalan in pak se je nevarno odbil na drugo stran, tako da je v bistvu to pol proti napad za Olimpijo z igralcem več. Galko Rem proti Mušiču, no, hitro so Jeseničani prišli nazaj v svojo obrambno tretjino, potem pa se je nekako pak prikradil do Gala Korena in Olimpija vodi že s 3-0. Kar naenkrat je pak prišel do Gala Korena, ki se ni obotavljal, ustrelil s prve, kot se reče temu, in Clark Saunders je bil brez moči. Sedaj ste sami videli, kaj vse se dogaja v hokeju. Če ne izkoristiš svojih priložnosti, se ti to hitro kaznuje. Dobro se je na ogradi znašel Kristijan Čepon, kot ste videli, z bekendom podal v sredino, kjer je bil, pa če je Kristijan to vedel ali ne, pripravljen Gal Koren. In 3-0 je za Olimpijo v dvorani Podmežakla. Tisto znano, nepisano športno pravilo, kdor ne da dobi, se je znova izkazalo in sedaj z izjemno težko delo za Jeseničane v nadaljevanju te tekme. Tudi v nadaljevanju sezone pred reprezentančnim premorom Jeseničane ne čaka nič kaj lahko delo. Že v torek potujejo v Pustertal, vodilni ekipi tega tekmovanja, ki sploh še ni izgubila točke na 10 tekmah, popoln izkupiček. 30 osvojenih točk in kar je še bolj zaskrbujoč podatek za Jeseničane je, da so južni Tirolci na 10 odigranih tekmah prejeli le 9 golov. Glede na to, da jih Jeseničani težko dosegajo oziroma igrajo nekako po sistemu toplo-hladno, na določenih tekmah so učinkoviti, potem na določenih zopet ne, se tudi v torek Jeseničanom ne obeta nič dobrega, ampak to bo nov dan, to bo nova tekma, vse je mogoče in tudi današnja še zdaleč ni odločena. Čeprav ima Olimpija zares lepo prednost. Tudi Olimpija bo aktivna v torek in sicer v dvorani Tivoli, kamor prihaja slovenski selektor Ivo Jan skupaj z Juretom Sotlerjem, se pravi ekipa Vipitena. Nova kazen, tokrat zopet na strani Olimpije in drugič nocoj je izključen Žiga Svete. To je sedaj idealna priložnost, da Jeseničani le pridejo do gola, ki bi vsekakor napravil določen klik v glavah železarjev in bi morda v nadaljevanju vendarle zaigrali bolj zbrano, predvsem tako pred svojimi vrati, kot tudi pred nasprotnikovimi vrati. Je
Jeseničani so prišli do Pakaja po osvojenem sodniškem metu. Urban Sodja z modre črte, potem pa se Pak srečno odbil mimo gola po posredovanju Žana Usa. Aleš Kranc pri ploščici za vrati in poslavijo je daleč na drugo stran. Jeseničani morajo torej vse skupaj začeti znova iz svoje obrambne tretjine z igralcem več. Urban Sodja in Jese Jirke. Jirke je poslal ploščico po ogradi na drugo stran, tam je Luka Kalan. Luka Kalan in Miha Brus, med tem tudi delna leteča menja pri Jeseničanih, Filip Paradij. Jeseničani v tem primeru z igralcem več igrajo zgolj z enim pravim branilcem, to je Jese Jirke. No, sedaj pa popolna menjava na jeseniški strani, seveda se tudi tisti igralci, ki se branijo z igralcem manj, menjajo na nasprotni strani. Ekipa, ki se brani z igralcem manj, pač skuša izkoristiti vsako priložnost za menjavo, da so igralci, ki se branijo, čim bolj sveži. Napaka Jeseničanov pri prehodu modre črte, prepovedan položaj, tako imenovani offside. Še 51 sekund pa je ostalo za kaznovanega Žiga Sveteta. Sedaj prva jeseniška napadalna trojka, Gašper Glavič, Imžer Bašič ter branilca Andrej Tavžel in Nik Pem. Pem je popeljal ploščico v napadalno tretjino. Prepustil je potem Bašiču, Bašič proti Tavžlju. Tavžel zopet proti Bašiču, morda preveč tvega napodaja takole skozi napadalno tretjino. Pozorni so bili olimpijini branilci, konkretno v tem primeru Kristjan Čepon. In pak je znova na daleč stran od vrat Žana Usa. Andrej Tavžal znova nazaj v napadalno tretjino s pomočjo Gašparja Glaviča, potem je Nik Pem zaustavil ploščico na modri črti. Andrej Tavžal nima pomoči svojih soigralcev, vsi so bili predaleč stran od njega, da bi lahko Tavžal razvil igro z igralcem več in samo še 5 sekund je ostalo za kaznovanega Žiga Sveteta. Sonders pošilja ploščico ob ogradi proti Niku Pemu. Pem sedaj prodira v napadalno tretjino in bo odšel na letečo menjavo. Nekaj časa je bil že na ledu. Gostje so med tem v popolni postavi in so že nevarni v jeseniški obrambni tretjini. Gal Koren potem ni prišel do podaje ali strela. Dobro je posredoval Filip Paradij. Najd Stojan. Takole skokica proti Mihi Brusu, brez prepovedanega dolgega strela. Brus je skušal podati z Bekendo proti Kalanu, ni se išlo. Jese Irkije in sedaj Nejc Brus. Kot smo že omenili, Nejc Brus je nečak Mihe Brusa in sedaj sta skupaj eden proti drugemu na ledu. Luka Kalan in pa Nejc Brus ter potem Rok Avsenek. Ljubljančani pa so prišli do posesti. Miha Zajc prodira, zaustavlja ga Žiga Urukalo, pak je potem nekako prišel do Aleša Mušiča, tam je ob ogradi Jese, oziroma Rok Avsenek. Padel je eden izmed Ljubljančanov in izključitev na jeseniški strani. Aleš Mušič se je znašel na tleh spotikanje. In Žiga Urukalo mora na klop za kaznovanje. Ljubljančani so danes imeli dvakrat igralca več in obakrat so zadeli v polno. Se pravi, nič dobrega se ne obeta Jeseničanom v naslednjih dveh minutah. Gal Koren je v prejšnji igri z igralcem več zabil svoj 7. gol v letošnji sezoni Alpske hokejske lige. Tokrat ob izključitvi Žige Urukala Olimpija napada za vodstvo 4-0. Žan Jezovšek, spremlja ga Andrej Tavžal. Močno je stisnil Andrej Tavžal Žana ob ogrado. Žan je obležal na ledu. Zaenkrat brez kazni za jeseniškega kapetana, bomo pa videli, kaj se bosta glavna sodnika Ofner in Durhner odločila po posvetu. To bi bila lahko morda tudi hujša kazen za jeseniškega kapetana, vendar očitno ne bo prišlo do kazni, očitno ni tako hudo, tudi Žan je že vstal in verjamem, da bo lahko
ob naslednji priložnosti zopet pomagal svojim soigralcem, vendar le ni bilo tako hudo, kot se je morda prvi trenutek zdelo. Sodniški met je v neutralni tretjini, kjer je bila igra prekinjena zaradi domnevne poškodbe olimpijnega igralca, vendar Ljubljančani so posvojeni sodniški metu že nazaj v napadalni tretjini. Aleš Mušič. Prepustil je plošico Kristijanu Čeponu. Čepon in Kranc. Pa Gal Koren. Kranc prve, zadev je Najca Stojana, potem pa Urban Sodja in plošica je za vrati Žana Usa. Torej nekaj oddiha za jeseniško obrambo z igralcem manj. Tudi priložnost, da so jeseničani upravili letečo menjavo. Ljubljančani na ledu stajo z isto peterko. Mušič, Zajc, Koren, Čepon in Aleš Kranc so na ledu za Olimpijo. Kristijan Čepon in Aleš Kranc, dvakratni olimpijec, tokrat pak mimo vrat, potem ko se je nekdo vmešal tam pred vrati Clarka Saundersa. Še vedno pa traja napad Olimpije z igralcem več. Aleš Mušič, tudi on seveda dvakratni olimpijec, oba sta okrepila Olimpijo pred letošnjo sezono. Mušič se je vrnil v Ljubljano. Kranc sploh prvič igra v olimpijinem dresu. Podaja v sredino in tam so bili potem pozorni jeseniški branilci. Andrej Tavželj je postavil svoje celo v bran Clarku Saundersu, Blaž Tomažovič pa je pak poslal do Žana Usa. Še 14 sekund je zakaznovanega Žigo Urkala. David Planko pri plošici za svojimi vrati. Anaj Kujovec prodira po levi strani, podal si je plošico na ogrado, medtem se je Urkalo vrnil na led. Gašpor Glavič pa samo do Aljaža Hvatala, tam je sedaj Anej Kujovec, pak mu je ukradel Najc Stojan, ki gre na drugo stran. Potem pa slaba podaja proti Gašporju Glaviču. Prepovedan, dolgi strel, jeseničani morajo na ledu stati z enako zasedbo. Ljubljančani bodo zamenjali. Četrta njihova peterka gre na led, oziroma ne v popolni zasedbi. Aleš Kranc kot branilec, z njim Nik Grahut, potem pa napadalna trojka Patrik Tišlar, Mark Sever in pa Luka Ulamec. Bolj malo smo jih danes videli v akciji, sedaj ob visokem vodstvu si Jure Vnuk to lahko privošči. Na drugi strani Gabr Glavič ves čas igra s štirimi napadalnimi trojkami, čeprav tista četrta morda danes tudi malce manj dobiva priložnosti, predvsem kadar so eni ali drugi na klopi zakaznovane. Nova prekinitev je v dvorani Podmežaklo, 10 minut 39 je do konca druge tretjine, torej smo približno na polovici tekme. Olimpija ima vse pod svojim nadzorom, bodi iz 3-0. Tudi bolj je bila nevarna zopet v zadnjih minutah, seveda posledično tudi zaradi tega, ker je imela igralca več na ledu. Jeseničani so imeli najlepši priložnosti na začetku druge tretjine, zapravila sta jih Luka Bašič in Urban Sodja in namesto znižanja, namesto gola priključka na 1-2, je potem na drugi strani z igralcem več udaril Gal Koren in Olimpija ima tako kar 3 gole prednosti. Povsem drugačna zgodba, kot smo jo spremljali na večnih derbijih v lanski sezoni. V vseh možnih tekmovanjih, kot smo že omenili, sta se lani Jesenice in Olimpija srečala kar 15-krat in samo 2-krat so zmagali Ljubljančani. In to zanimivo, obakrat tukaj v dvorani Podmežakla, prvič 30. decembra in pa drugič na tretji finalni tekmi državnega prvenstva, ko so Ljubljančani še podaljšali sezono za eno tekmo. Na koncu 3-1 v zmagah za Jeseničane, ki so se tako veselili tretjega naslova v zadnjih 4 letih. Luka Kalan proti Urbanu Sodi, potem pa izgubljen plošček na strani Jeseničanov, sedaj po obrambi Saundersa pri paku Paradiki, pak poslal na sredino igrišča, tam pa v posesti znova hokejisti v belih dresih, Nets Bruce. Posredoval je Clark Saunders, Gašpor Korošec in Nets Bruce, dolgoletna soigralca v mladinski ekipi Jesenic. Letos je Bruce odšel v Ljubljano. Sašo Rajsar, tudi on seveda eden izmed jeseniških napadalcev, oziroma sicer ni po
porodu, če bi lahko temu tako rekli, Jeseničan je pa otrok Jeseniške hokejske šole in dolgo let je igral za Jeseničane, potem pa se je pred lansko sezono poizkušal znova v Ligi Ebel pri zagrebškem Medveščaku. Zgodba je trajala do meseca januarja in potem je iskal pač novo službo in jo našel v Ljubljani in od takrat naprej igra za Olimpijo. Zgodba v letošnji sezoni je povsem drugačna kot v lanski sezoni, to pravi tudi Sašo sam. Vzdušje v ekipi je povsem drugačno, ekipa je sestavljena tudi povsem drugače, imajo predvsej bolj izkušene igralce, predvsej bolj kakovostne igralce in ne nazadnje se to pozna tudi pri rezultatih. In to smo nekako lahko predvidevali tudi že med poletjem, ko so Ljubljančani sestavljali ekipo. Sedaj pa nekaj težav za enega izmed Ljubljančanov, ki leži na sredini igrišča ali bolje rečeno kleči. Očitno gre za poškodbo kolena. Znova je to Žan Jezovšek. Žal nisem videl, kaj se je zgodilo v tem primeru. Znova posvet sodnikov. Brez izključitve, torej očitno ni šlo za prekršek. Verjemimo sodnikom. Priznam, da sam tega nisem videl. Če ste morda sami videli, si lahko mislite svoje o tem. Jaka sodja v sodniškem metru proti Janezu Orehku. Gneča tam v sodniškem metru, potem pa pak zavrati Žana Usa, sedaj pri Anaju Kujavcu. Jaka sodja ga pošilja nazaj po ogradi proti Tomaževiču. Zopet nekaj sprememb v jeseniški. V jeseniških napadalnih trojkah Gašper Glavič išče, oziroma Gabr Glavič seveda išče prave kombinacije v napadu. Seveda, ko ekipi ne gre, potem je potrebno nekaj poskušati na novo. Išlo se je recimo prejšnjo soboto po porazu z Ritnom na prvi tekmi za kontinentalni pokal, je Gabr premešal napade in potem so Jeseničani premagali ekipo Maca iz Budimpešte, ki je bila papirnati favorit tistega turnirja. No, naslednji dan s Crveno zvezdo pa je šla zgodba zopet posem v drugo smer. Takole na klopi Olimpije pomagajo Žanu Uso, tale reakcija ne obeta nič dobrega, očitno gre res za bolečine, hujše bolečine. Upajmo se, da bo ta bolečina minila, da bo Žan lahko nadaljeval s tekmo. Ne želimo si poškodb, seveda ne na eni, ne na drugi strani, naj se tekma konča športno, pa naj zmaga boljši. To je zaenkrat Olimpija, sedaj je Tadej Čimžel bil malce prekratek za tole podajo na dolgo vratnico. Če bi še želeli imeti pravo tekmo, pravi boj za zmago na nocoj v dvorani Podmežakla, potem bi morali Jeseničani čim prej zabiti gol v vrata Žana Usa in seveda vse skupaj bi se lahko hitro spremenilo, ampak zaenkrat nič ne kaže na to. Kot že rečeno, najbližje golu so bili Jeseničani na začetku te druge tretjine. Najprej je imel priložnost Luka Bašič, potem še Urban Sodja, obakrat je bil zmagovalec Žan Us. Potem pa je Gal Koren povišal vodstvo Olimpije na 3-0 in nič ne kaže, da bi se kaj hmalo, kaj spremenilo v dvorani Podmežakla. Pač žal z strani jeseniških navijačov. Kot smo že dejali, še težka naslednja tekma tudi za Jeseničane, gostovanje v Pusrtalu. Morda celo najtežje gostovanje v Alpski hokejski ligi v tej sezoni čaka Jeseničane. Olimpija doma pričakuje Vipiteno, potem pa v četrtek 1. novembra Jeseničani igrajo v dvorani Podmežakla proti Gardeni. Olimpija pa potuje v Salzburg. Zadnji dve tekmi pred reprezentančnim premorom, naslednji konec tedna, pa boste zgledali takole, Jeseničani gostujejo v celem zaju. Olimpija pa bo doma igrala proti Feldkirchu. Potem pa slovenska reprezentanca potuje v Minsk na pripravljalni turnir evropskega izziva. Tudi te tekme boste lahko spremljali na hokejtv.si. In tudi nekaj igralcev, ki jih danes spremljate v dvorani Podmežakla, bo nastopilo za slovensko reprezentanco z Olimpijine strani Gal Koren in Aleš Mušič.
Kar se pa Jeseničanov tiče, pa Luka Kalanta, Dej Čimžar in Nik Pem. Med rezervisti pa je tudi Olimpijin napadalec Miha Zajc. To bo prvi nastop Iva Jana kot selektorja slovenske reprezentance, torej neke vrste debi za enega najboljših slovenskih hokejistov v času osamosvojitve, oziroma v času po osamosvojitvi. Kot smo že omenili, Ivo Jan je glavni trener Vipitena, ki v torek prihaja v Ljubljano. Urban Sodja in Jaka Sodja. Urban Sodja, Žan Us. Neverjetno, kaj se je sedaj zgodilo tam pred vrati Žana Usa. Očitno sreča. Je sreča tudi malce naklonjena Olimpijenemu vratarju. Še vedno pritisk Jeseničanov. Druga izjemna priložnost za Urbana Sodja v tej tretjini. Potem jo je imel še njegov nečak. Jaka Sodja tik pred vrati Žana Usa. To bomo videli potem v počasnem posnetku, kaj se je po tistem odbitem paku pravzaprav zgodilo. Kakorkoli že ostaja 3-0 za Olimpijo. Miha Zajc, potem pa Clark Sanders. Počakajmo sedaj na počasni posnetek. Če sem videl, prav je Jaka Sodja iz neposredne bližine nastreljal vratnico. Poglejmo še enkrat. Torej najprej Urban Sodja. Malce ne, ni bil Jaka Sodja. Bil je tam umešan, Jaka Sodja ni streljal. Pač pa se je pak nekako splazil v vratnico po malce slabšem posredovanju Žana Usa in potem je najhujše preprečil Kristjan Čepon. Tam sta bila Jaka Sodja in Nik Pem, vendar Kristjan Čepon je bil najhitrejši pri tem posredovanju in tako obvaroval Žana Usa pred tem, da bi prvič pobral plošico iz svoje mreže. Ja, sodniki si bodo sedaj to situacijo ogledali tudi na kamerah v dvorani Podmežakla, ampak tako kot smo mi videli v ponovljenih posnetkih, bo ostalo pri vodstvu Olimpije s 3-0. Seveda obstaja ta možnost, kamere nad obema goloma dopuščajo, da sodniki lahko preverijo sporne posnetke, kadar gre za zadetke, seveda ali za morebitno oviranje vratarja v njegovem prostoru. In zakaj ne bi sodniki te priložnosti izkoristili, če imajo pač na voljo, nimajo na voljo teh posnetkov, kot smo jih imeli mi, ko smo lepo videli, da zadetka res ni bilo. Ampak Leopold Durchner in Kristjan Hofner ničesar nočeta prepustiti na ključju, torej pogledali se bosta te posnetke. Oba sta izkušena sodnika, imata ogromno tekem tudi iz Lige Ebel za sabo, predvsem Kristjan Hofner, ki prihaja iz neposredne bližine slovenske meje, takoj skozi karavanški predore doma. Njegov kolega na mesto glavnega sodnika Durchner pa prihaja z Dunaja. Dejansko ima Kristjan Hofner med vsemi današnjimi sodniki najkrajšo pot do jeseniške dvorane Podmežakla od svojega doma, tudi krajšo kot tedaj Snoj, nekdani napadalec Olimpije, ki je danes v vlogi linijskega sodnika na derbiju v dvorani Podmežakla. Sedaj še uradno, torej ni gola, tako kot smo sami lahko videli ob posnetkih, ponovljenih posnetkih. Ostaja torej 3-0 za Olimpijo. Aljaž Hvatal je dosegal svoj prvi gol v letošnji sezoni Alpske hokejske lige. Aleš Kranc 4. in pa Gal Koren 7. Najlepše priložnosti za Jeseničane pa so zapravili Urban Sodja, Luka Bašič, Jaka Sodja, Nik Pem. Dejansko ta zadnja priložnost je bila priložnost, ki so imeli tako Jaka Sodja kot Nik Pem in Urban Sodja. Urban pa je imel eno že pred tem. 3 zrele priložnosti za Jeseničane na tej tekmi, torej in pa še vedno brez gola.
Kaj lahko še stori Gabr Glavič v nadaljevanju nocojšnje tekme? To je seveda težko reči, predvsem več je odvisno od njegovih fantov na ledu. Morda bi en sam gol v vratih Žana Usa stvari pred povsem pomešal. Kdo bi to vedel? Čeprav ne verjamem, da bi bil gol, en sam gol v vrstah Olimpije, da bi en sam gol v vrstah Olimpije povzročil kakršnokoli paniko. Ljubljančani so dovolj samozavestni po sedmih zaporednih zmagah v alpski hokejski ligi, da jih en gol v njihovi mreži seveda ne bi strl in sedaj imajo zopet priložnost. Gregor Koblar je streljal mimo gola, tedaj Čimžer na drugi strani. Spremlja ga Luka Zorko z Bekendom v sredino, Us odbija. Potem Luka Bašič in David Planko, lanskoletna soigralca. Filip Paradin na drugo stran, lepo je videl Jeseja Irka, je Irka v sredino in pa znova odlično Žanu. Spred vrati je bil tedaj Čimžar. Še ena zrela priložnost za Jeseničene in Žanu se še naprej ne da. Še enkrat nevarno za Žana Usa, pred vrati je ploščici smer spremenil. Luka Bašič brez gola, potem jo je skupil očitno Filip Paradin, pa brez sodniške piščalke. Torej, tekma se bo nadaljevala s po petimi igralci v polju na vsaki strani. 3 minute in pa 2 sekundi sta ostali do konca druge tretjine. Jeseničani pa še naprej iščejo pot do vrat Žana Usa in je ne najdejo. Kar nekaj izjemnih zrelih priložnosti, predvsem v tej drugi tretjini, pa še vedno ničla. Tudi Gabr Glavič kar naprej kombinira svoje napadalne trojke. Erik Svetina, Urban Sodja in Jaka Sodja sedaj igrajo skupaj v napadu. Še ena akcija Ljubljančanov, Kristjan Čepon, potem na mestu Clark Saunders, še vedno Ljubljančani v napadalni tretjini. Janez Orehak in Jese Irkije, pa tam Najc Stojan. Najc je prišel do ploščice, z Bekendom podal proti Urbanu Sodji. Urban pa je z visokim Bekendom pak poslal na drugo stran, ne bo prepovedanega dolgega strela. Žiga Svete. Na modri črti je bil Najc Stojan, pak je poslal nazaj v napadalno tretjino, Jeseničani pa leteče menjajo. Ljubljančani umirjajo igro za svojimi vrati, potem pa slaba podaja Čepona proti sredini igrišča, prepovedan dolgi strel. 2 minuti 19 sekund do konca druge tretjine, kaj lahko storijo še Jeseničani v teh zadnjih 2 minutah druge tretjine, ali lahko pridajo do, vendarle do prvega gola, ki bi morda spremenil predvsem v glavah določene zadeve v rdeči četi. Tretja medsebojna tekma med tema dvema nasprotnikoma v letošnji sezoni, prva v pripravljalnem obdobju, druga v finalu za slovenski pokal in sedaj ta tretja, ki šteje za državno prvenstvo in točke alpske hokejske lige. In Jeseničani so na 2 popolnih tekmah in slabih 2 odigranih tretjinah enkrat samkrat premagali Žana Usa. Žan Us je začaral svoja vrata za Jeseničane očitno. Žiga Urukalo za vrati. Podaja proti Tadeju Čimžarju, preslaba, vendar brez prepovedanega dolgega strela. Kristjan Čepon začenja nov napad Olimpije, podaja na drugo modro črto, dobro je posredoval Andrej Tavžel, ki je ukradel ploščico Galu Korenu. Jeseničani so že na drugi strani v napadu. Gašpor Glavič ni prišel do podaje ali strela in Ljubljančani gre do sedaj na drugo stran. Aleš Mušič strelja, blokiral je njegov strel Andrej Tavžel. Gašpor Glavič proti Luki Bašiču. Bašič je tam pričakoval Tavžel, vendar Tavžel se ni vključil v napadalno akcijo. Nec Brus, Aleš Mušič, pak je za vrati Jeseničanov pri Clarku Sondersu. Začela pa se je zadnja minuta v drugi tretjini. Prvo je Olimpija dobila z 2:0, v drugi za enkrat delni rezultat 1:0, prav tako za Olimpijo. Aljaš Kvatal, Aleš Kranc in Gal Koren so strelci. Najlepše priložnosti za Jeseničane so imeli Urban Sodja, Luka Bašič. Sedaj pa zena priložnost za Olimpijo. Gal Koren ni prišel do strela, potem odbit pak
zopet pri Ljubljančanih, strel mimo gola, Ljubljančani so še enkrat prišli do ploščice. Vmes je prišlo tudi do prekrške na jeseniški strani. Blaž Tomaževič odhaja na klop za kaznovane zaradi udarca s palico. 24 sekund, 70 pred koncem druge tretjine. Četrta izključitev na jesenički strani na nocojšnji tekmi. V prvih dveh primerih so Ljubljančani to kaznovali in dosegli zadetka prek Aleša Kranca in Gala Korena. V tretje, ko je bil izključen Žiga Urukalo, so se jeseničani ubranili. Sedaj, če bi Ljubljančani želeli ogroziti vrata, jeseničana morajo najprej osvojiti sodniški met. Sicer se bo čas v drugi tretjini preistekal in jeseničanem je uspelo priti do plošice po sodniškem metu, tako da je pak na drugi strani. Sekunde tečejo, še dobrih 10 sekund je do konca te druge tretjine, sedaj je potrebno, kar se jeseničanov tiče, ostati zbran, da ne bi Ljubljančani nenadoma ustrelili, vendar očitno Ljubljančani niti nimajo namena tako hitro zaključiti napadalne akcije z igralcem več, sicer niti ni nobene potrebe, vodijo zanesljivo, s 3 proti nič, čas se je iztekel, torej po 40 minutah še više prednost za Olimpijo kot po prvi tretjini. Lahko rečemo še vedno, da povsem zasluženo, sicer bi bil zaostanek jeseničanov, kaj lahko, tudi manjši, ampak Žan Us preprosto ne dovoli gola v svoji mreži. Malce tudi s pomočjo boginje Fortune, predvsem pa zaradi tega, ker je zares posebej na tekmah proti jesenicam izjemno razpoložen. Tako avgusta na Bledu, kot septembra v Kranju, kot danes v dvorani Podmežakla. Torej, skupno 8 odigranih tretjin med večnima tekmecema v letošnji sezoni, jeseničani pa so samo enkrat zadeli v polno. Nik Pem je bil to na tekmi za slovenski pokal v tistem finalu v Kranju. Olimpija pa je med tem skupaj dosegla na teh tekmah že 7 golov. Kar sicer tudi ni tako zelo veliko, ampak seveda občutno več kot na drugi strani jeseničani. Čakamo na morebitno izjavo iz enega ali drugega tabora. Preden se poslovimo do začetka tretje tretjine. Jaka sodja po strelu Nika Pema je že kazalo, da boste plošček spravili čez črto, pa je sodniška odločitev pokazala drugače. Gol siguren, ni bil velaven. Zmanjkali pa centimetrov, ampak mislim, da imamo še dosti energije za tretjo tretjino, pa upamo na preobrat. Veliko poizkušate, dobre možnosti si priborite, pa vendar vedno nekaj zmanjka. Nismo 100% v šansah, ki jih imamo, tako da upamo na več golov za tretji tretjini. Jaka hvala, srečno naprej. Jeseničani bodo pač morali biti predvsej bolj učinkoviti, kot so bili v prvih dveh tretjinah. Jaka sodja pa je eden izmed največjih osmoljencev jeseniške ekipe v letošnji sezoni Alpske hokejske lige. Videli ste, v kakšni priložnosti se je znašel v zadnjih minutah druge tretjine. Imel je številne podobne priložnosti že na prejšnjih tekmah v letošnji sezoni, pa nekako ne more in ne more zadeti gola. Ko se bo enkrat to zgodilo, verjamem, da se bo mlademu fantu tudi odprlo. Zakaj ne nocoj na tem večnem derbiju? Zato, da bi dobili nazaj tekmo takšno, kakršno si vsi skupaj seveda tudi zaslužimo. Bomo videli, kaj se bo dogajalo v zadnjih 20 minutah v dvorani Podmežakla. Za enkrat torej prepričljivo, zanesljivo in zasluženo vodstvo Olimpije s 3 proti nič, Aljaž Hvatal, Aleš Kranc in Gal Koren so zadeli v polno. Poglejte si vrhunce druge tretjine, potem pa se oglasimo znova v živo iz dvorane Podmežakla.
We'll be right back.
Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, ljubiteljice in ljubitelji hokeja na ledu, še enkrat lep dober večer z dvorane Podmežakla. Spremljamo tekmo Alpske hokejske lige in slovenskega državnega prvenstva, na kateri se merita večna tekmeca Slovenske železnice Olimpija in pa si Akroni Jesenice. Ljubljančani so na izjemno lepi poti do 8. zaporedne zmage v Alpski hokejski ligi, do skupno 9. v tej sezoni v tem tekmovanju. Jeseničani pa so pred 4. porazom, kar pomeni, da bi se Ljubljančani odlepili od Jeseničanov za 6 točk na lestvici in tudi za 4 točke na lestvici državnega prvenstva. Trenutno namreč Jeseničani zaostajajo za točko za Ljubljančani, potem ko so izgubili presenetljivo točko na tekmi proti Slavi tukaj v dvorani Podmežakla. In recimo samo en podatek z te tekme. Razmerje v strelih na tisti tekmi, ne vem sicer točno kakšno je bilo, zapomnil pa sem se, da so Jeseničani 73-krat ustrelili proti vratom Jureta Pavliča in dosegli en sam gol iz igre. Do zmage pa so prišli po izvajanju kazenskih strelov. Za tiste, ki morda manj spremljate tekme v Alpski hokejski ligi, pa ste danes z nami zato, ker gre pač za večni slovenski derbi. Še na hitro pravila oziroma način, sistem tekmovanja v Alpski hokejski ligi v tej sezoni. V tem tekmovanju sodeluje 17 ekip. Olimpija sicer igra z igralcem več na začetku druge tretjine. Na klopi za kaznovane je še nekaj časa Blaž Tomaževič na strani Jeseničanov. Olimpija je 2 od 3 golov na nocojšnji tekmi zabila z igralcem več. In sedaj torej zopet ogroža, se pravi, več o sistemu tekmovanja bomo povedali potem, ko mine nevarnost za jeseniška vrata. Ljubljančani so stiskali obroč okrog jeseniške obrame, potem pa sedaj do paka, vendarle Andrej Tavžal ni pa ga uspel spraviti tudi izven obramne tretjine. Miha Zajc, pa sedaj Nik Pem. No, Pemu pa je uspelo to, kar prej ni tažil. Torej 17 ekip nastopa v letošnji sezoni Alpske hokejske lige. 2 slovenski, 8 italijanskih, 7 avstrijskih. Italijanske so vse tiste najboljše z izjemo Bolzana, ki je igral v ligi Ebel. Vsaka ekipa za vsako igra po enkrat doma in po enkrat v gosteh, kar nanese 32 tekem. Potem pa vsaka ekipa igra še dodatnih 8 tekem z ekipami iz iste regionalne skupine in v isti skupini sta v tem primeru tudi Jesenice in Olimpija, kar pomeni, da se bosta večna tekmeca v tem tekmovanju v letošnji sezoni pomerila 4-krat. Tole je prva tekma, druga bo na sporedu 25. novembra v ljubljanski dvorani Tivoli, tudi tista bo štela še za točke državnega prvenstva, v nadaljevanju pa še 2 tekmi, ki bosta šteli samo za točke Alpske hokejske lige. V isti skupini kot Olimpija in Jesenice so še Celem Zee, Salzburg in pa seveda mlada ekipa Salzburga in pa druga ekipa KAC-ja iz Celovca. Sedaj na led se je vrnil Blaž Tomaževič, izključen pa bo eden izmed Ljubljančanov zaradi prekrška nad Luko Bašičem. Nepravilno uviranje, torej Jeseničani imajo priložnost, da se morda vrnejo v igro. Se pravi tudi, kar se tiče Celemzeja, Salzburga in pa KAC iz Celovca, tudi s temi nasprotniki se bodo Jeseničani in Ljubljančani udarili 4-krat. Lestvica pa je sicer skupna enotna in na koncu po 40 odigranih tekmah se bodo prve 4 ekipe uvrstile neposredno v četrtfinale. Novost pa je, da se ekipe na mestih od 5 do 12 borijo za tista ostala 4 mesta v končnici, se pravi za mesta med najboljšimi 8 v tem tekmovanju. In sicer samo v seriji na 2 dobljeni tekmi. Ne dvomim, da se tako Jeseničani kot Ljubljančani ne bi uvrstili med najboljših 12. Predvsej bolj pa je pomembno seveda, da bi si eni in drugi zagotovili mesto v najboljši četverici, kar pomeni neposredno uvrstitev v četrtfinale. Za enkrat dobro kaže Ljubljančanom, Jeseničanom pa malce slabše, nekako bi izgubili stik z vodilnimi ekipami z današnjim porazom, sedaj sicer napadajo z igralcem več, imeli so že priložnost, pa zopet brez učinka. Jese Irkija nastrelil je Miho Bruso Drsake tam pred vrati. Luka Kalan, torej izjemno pomembno bo zasesti eno izmed prvih 4 mest. Namreč tako imenovane kvalifikacije za četrtfinale bodo potekale zgolj v seriji na 2 dobljeni tekmi in seveda že vsak poraz bi povzročil ogromno težav.
na poti do četrtfinala. Četrtfinale se potem igra v seriji na 4 dobljene tekme, polfinale v seriji na 3 dobljene tekme in veliki finale znova v seriji na 4 dobljene tekme. Lani so se Jeseničani in Ljubljančani med seboj udarili v četrtfinalu tega tekmovanja. Jeseničani so pometli z Ljubljančani 4-0 v zmagah, potem pa 3-1 v zmagah izgubili polfinalni obračun z Ritmom. Še dobrih 20 sekund je za izključenega Luka Zorka, sedaj pa hud nalet Filipa Paradija. Dejal je včeraj v pogovoru, da je privrženec tako imenovane fizične igre, da rad igra na telo, to je sedaj v tem primeru pokazal, vendar po mnenju sodnikov je bil pregrob in odhaja na kazensko klop. Tudi tehnično je sicer Filip dobro podkovan igralec, tako kar se tiče drsanja kot tudi obvladovanja paka, ampak trenutno seveda ni tisti najboljši fizični pripravljenosti. Gabr Glavič računa, da bi bil tisti pravi za njegovo ekipo, potem ko se bo dejansko zares pripravil teh nekaj mesecih, se pravi končnici tekmovanja tako v Alpski hokejski ligi kot v državnem prvenstvu in da je kaliber igralca, na katerega Jeseničani lahko računajo v nadaljevanju te sezone. V današnjo statistiko pa se je torej vpisal svojo prvo dvominutno kaznjo in kazen ni samo dvominutna, 2+2 minuti kazni je dobil zaradi tega naleta ob ograda. To so nova spremenjena pravila, ki so za določene prekrške strožja, se pravi določeni prekrški se namesto dvominutne kazni kaznujejo z 2+2 minutami kazni. Med tem se je Luka Zorko vrnil na led, torej Olimpija je sedaj v nadaljevanju 3.5 minute igralca več na ledu in priložnost za dokončno odloči nocojšnjo tekmo. Torej Jeseničani so bili znova neučinkoviti ob igri z igralcem več. Nekako ne najdejo poti do mreže Žana Usa, ne samo na nocojšnji tekmi, pač pa nasplošno v letošnji sezoni. Ljubljančanom se sedaj nikamor ne mudi. Počasi stiskajo obroč okrog jeseniške obrambe z igralcem več. Na koncu je pak prišel do Clarka Saundersa, ki ga je pokril in silil prekinitev. Minuta in 2 sekunde je ostalo do konca prve kazni za Filipa Paradija. Če bi Ljubljančani v tem obdobju dosegli gol, potem bi imeli še naslednji 2 minuti igralca več. Sašo Rajser v sodniškem metu proti Tadeju Čimžarju. Tadej Čimžar je eden najuspešnejših jeseničanov v sodniških metih in to je pokazal tudi v tem trenutku, oziroma v tem primeru. Potem pa Nec Stojan vendarle ni uspel paka poslati na drugo stran. Na modri črti ga je zaustavil David Planko in Olimpija ima zopet postavljeno cono okrog rdeče obrambe. Planko. Gregor Koblar. Oba sta še kako povezana z Jesenicami. Planko je v lanski sezoni igral za Sija Krvne Jesenice. Gregor Koblar pa je seveda Jeseničan. Pak preko grade prekinitev dvorani Podmežakla. 37 sekund za kaznovanega Filipa Paradija do konca njegove prve kazni. Potem bodo Jeseničani morali trpeti še naslednji 2 minuti in težko se bo kaj obrnilo še na glavo v nocojšnji tekmi, ampak počakajmo do konca. Hokej igra, v kateri se stvari lahko hitro obrnejo. Žiga Urukalo, oziroma Luka Kalan je bil to z igralcem, manj so tokrat zapretili Jeseničani. Kalan pa je potem meril previsoko prek vrat Žana Usa. In z igralcem manj so se kar 3 jeseniških hokejisti vključili v to napadalno akcijo. To je tudi ena izmed značilnosti jeseniške igre, ki je sicer mnogokrat učinkovita. Na nocojšnji tekmi pa temu ni tako. Prvi 2 minuti kazni Filipu Paradiju sta se iztekli, torej Jeseničani so eno kazen z igralcem manj ubranili. Ljubljančani pa znova iz obramne tretjine na drugo stran so že v napadu. Sašo Rajsar po ogradi proti Gregorju Koblarju. Zaustavi Gregorja potem Urban Sodja. Jaka pa je ploščico poslal v neutralno tretjino. David Planko, Sašo Rajsar. Žiga Urukalo se je potem dobro znašel.
ko je izgubil palico, je z roko ploščico poslal neutralno tretjino. Ljubljančani pa so ob povratku v napad storili napako pri prečkanju modre črte. Tako da je to prepovedan položaj. Ja, zdi se, da je nocojšnji derbi odločen, ampak dokler je na semaforju še več kot 10 minut do konca tekme, se lahko še marsikaj zgodi, čeprav glede na to, kar gledamo v dvorani Podmežakla, nocoj nekako ne kaže, da bi na to, da bi Jeseničani lahko tekmo obrnili v svojo korist, ampak nikoli ne reci nikoli. Še zadnja minuta kazni teče za Filipa Paradija. Ljubljančani ob toj igri z igralcem več niti niso bili preveč nevarni. Mislim, oziroma nekako imam občutek, da imajo predvsem željo čim bolj mirno in brez poškodb pripeljati tekmo do konca, do novih treh točk v tem tekmovanju. Že v torek jih čaka nova preizkušnja. Gašper Glavič z igralcem manj. Dobro, ga je tam uviral. Aleš Kranc in pa tudi Kristjan Čepon, tako da ni bilo resne nevarnosti za Žana Usa. Še enkrat Jeseničani napadajo z igralcem manj. Jirki je Čimžar in Stojan, potem pa je bila zgoščena Olimpijina obramba. Pak ni prišel proti vratom Žana Usa. Tudi v tem elementu hokejske igre so Ljubljančani izjemno čvrsti v letošnji sezoni. Torej, velikokrat znajo zaščititi svojega vratarja. Takole, da blokirajo strele nasprotnikov, Filip Paradi pa se je med tem vrnil na led, torej Ljubljančani 4 minut z igralcem več niso pretvorili v zadetek. Jeseničani pa bi ga morali čim prej doseči, če še želijo kaj doseči na tej tekmi. Neverjetno, zopet lepa priložnost za koga, rečete? Jaka sodja bi spet v lepi priložnosti in znova ne more zadeti mladi jeseniški napadalec. Mislim, da bi mu prav vsi tukaj dvorani Podmežakla končno privoščili gol v tej sezoni. Morda celo tisti, ki so tukaj v zelenih navijaških dresih in podpirajo Olimpijo, sicer malce pretiravam s to izjavo, ampak zares ima izjemno smolo Jaka Sodja v letošnji sezoni, kar se tiče doseganja golov. Ne samo na tekmah z Olimpijo, da ne bo pomote, tudi na ostalih tekmah je imel zares izjemne priložnosti, pa nekako pak noče in noče v gol. Žiga Uruk, oziroma Gašper Korošec seveda in pa prepovedan dolgi strel. Gašper je iskal Miha Brusa, ampak eden izmed najbolj izkušenih jeseniških hokejistov ni prišel do te ploščice. Prepovedan dolgi strel, prekinitev torej sodniški met pred vrati Clarka Saundersa. Trikrat je moral popak v svojo mrežo. Clark v zadnjem obdobju morda ni v tako vrhunski formi, kot smo ga spremljali v lanski sezoni, večji del lanske sezone. Recimo na zadnjih 4 tekmah je kar 3-krat prejel po 5 golov, kar se mu v lanski sezoni ni dogajalo. Eno izmed teh 3 tekem so sicer Jeseničani kljub temu dobili in sicer tukaj v dvorani Podmežakla, ko je gostovala Fasa. Rezultat je bil 8-5, takrat so bili Jeseničani recimo za razliko od nocojšnje tekme izjemno učinkoviti. David Planko in Gregor Koblar, pa potem Luka Kalan, Žiga Urukalo. Zopet Gregor Koblar pri paku. David Planko, pa Sašo Reiser, pak mu je preskočil palico. Luka Kalan, to je bilo kar malce nevarno za vrata Clarka Saundersa, ampak dobro se je šlo za Kalana. Potem pa slaba podaja ali pa nesporazum z Blažem Tomaževičem. In zopet v napadu Ljubljančani, vendar Sašo Reiser je osamljen in potem se je izjemno znašel. Njegovi soigralci so odšli na letečo menjavo, potem pa je počakal, da sta prišla Gal Koren in Miha Zajc. In sedaj je imel celo sam priložnost, da zgrešil ploščico. Tavžol, diagonalna podaja proti Čimžarju, na mestu je bil Aleš Kranc. Miha Zajc, lepo preigravanje Miha Zajca. In potem 4-0 za Olimpijo. Jeseničani pa so si tak gol zabili sami. Ja, ko ima hudič mlade in tako naprej.
Miha Zajc bo dobil zasluge za ta gol. Nekako se je tudi zaslužil s tem preigravanjem, sicer potem je bil na mestu Clark Saunders, na koncu pa nespretno posredovanje jeseniške obrambe, tudi v sodelovanju s Saundersom, in dejansko so si sami zabili ta gol. Videli bomo to sedaj še enkrat. Poglejte, takole je preigral Miha Zajc Stojana, potem pa je... Mislim, da Jese Jirki je, ali pa Andrej Tavžel raje, nastreljal Gašporja Glaviča v drsalke in pak se je odbil za hrbet Clarka Saundersa. Nekaj je v zraku, nekaj, kar jeseničanom preprosto ne gre uprit. Ne morejo in ne more doseči gola, potem pa si ga zabijajo še sami na takole zares nesrečen način. Videli bomo, kaj bo rezultat današnje tekme prinesel za obe slovenski ekipi. Kaj dosti se ne bo spremenilo, kar se tiče Olimpije. Psihološko bodo še vedno na najvišji možni ravni po 8 zaporednih zmagah. Kar pa se tiče jeseničanov, pa seveda vedno slabše in slabše stanje v garderobi verjetno in pa predvsem v glavah jeseničanov. Že recimo morda samo dosežen gol v nadaljevanju te tekme v zadnjih 9 minutah in 40 sekundah bi morda lahko pripomogel k temu, da bi se vsaj malce bolje počutili po tem porazu. David Planko preko gola. Tekme pa si sledijo izjemno hitro, kot smo že povedali, težko gostovanje za jeseničanje v torek pri Pustertalu, pri ekipi, ki sploh še ni izgubila točke v tej sezoni Alpske hokejske lige. Danes je tudi ne bo Pustertal izgubil tekme, namreč gostuje v Celovcu pri drugi ekipi KAC, ki je sigurno najslabša ali pa saj ena izmed dveh najslabših ekip v tem tekmovanju in preprosto po svoji kakovosti ne sodi na ta nivo igre. Še en prekršek jeseničanov. Jaka Šturm bo šel na kazensko klop zopet zaradi naleta na ogrado in to bosta zopet 2+2 minuti kazni. Skupil je Sašo Rajsar, sicer nič hujšega z napadalcem Olimpije, ampak s naslednje 4 minute bodo jeseničani igrali z igralcem manj. Druga to vrstna kazen v tej tretjini za jeseničane. V prvo, ko je bil izključen Filip Paradi, Olimpija tega ni kaznovala. Sedaj pa je torej na klopi za kaznovanje še Jaka Šturm. No, vendar le samo 2-minutna kazen, namreč uradna obrazložitev kazni ni nalet na ogrado, pač pa udarec s palico, tako da to vrstna kazen se v tem primeru kaznuje le z 2 minutama kazni, torej še dobro za jeseničanje. Kljub temu so Ljubljančani nevarni, pred vrati je bil Kristjan Čepon, preusmeril je smer plošč plaku, potem pa je ta zletel mimo jeseniškega gola. Olimpija še vedno ostaja v posesti ploščice v jeseniški obrambni tretjini. Aleš Mušič podaja potem na drugo stran, tam je Gal Koren. Strelec tretjega olimpijinega gola nocoj, Aleš Mušič. Še vedno Mušič, Aleš Kranc, tudi je že zadel na nocojšnjem derbiju. In sedaj morda priložnost za jeseničane. Filip Paradi z igralcem manj, skušal je presenetiti Žana Usa med nogama, ampak... Ja, Krančan v ljubljanskih vratih se znova ne da. Videli ste, da je Filip Paradi lahko tudi hiter, se pravi, kot sem že dejal, če si izbran v prvem krogu nabora Lige NHL v 21. stoletju, potem tiste osnove hokeja vsekakor imaš v sebi. Kaj pa se je točno v njegovi karieri zalomilo, da nikoli ni igral tekme v Lige NHL, pa je seveda drugo vprašanje. Dejal je, ko je zaključil kariero, da se je pač tako odločil pred 2 sezonama, potem pa se je odločil, da se vrne, da pogreša hokej. Lani igral v polprofesionalni ligi v Kanadi in potem spoznal, da je to premalo zanj, da želi več. Kar se tiče ciljev tukaj na jesenicah, pa je preprosto povedal, da kakšnih, ne vem, kakšnih ciljev nima.
želi predvsem uživati v hokeju. Kar je na koncu konca lahko tudi dobro za njega in za njegovo ekipo v nadaljevanju te sezone. Če ne bo obremenjen z rezultati, seveda lahko to prinese samo marsikaj dobrega. Jaka Šturm se je vrnil na let, Jeseničani pa so imeli znova priložnost. Luka Bašič je bil tam pred vrati Žana Usa, pa zopet brez gola v Olimpijini mreži. Nik Pem, Jesse Irke, potem nesporazum s njegovim branilskim kolegom Pemom in do paka je prišel Luka Ulamec. Oziroma Mark Sever je bil to, vse opravičujem, Patrik Tišnar in Luka Ulamec sta tudi na ledu, se pravi Olimpijina četrta napadalna trojka. Bolj malo smo jih videli nocoj na ledu v dvorani Podmežakla. Patrik Tišlar, sin nekdanjega slovenskega reprezentanta Tonija Tišlarja, ki je po rodu Jeseničan igral tudi za Olimpijo, pa tudi za Bled, kjer sedaj živi in Patrik Tišlar je Blejčan, ki pa igra v dresu Olimpije. Nekaj časa je bil kot mladinec tudi na v tujini, se pravi, se učil določenih hokejskih veščin tudi v bolj razvitih hokejskih državah. Miha Zajec podaja proti Galu Korenu. Ni prišel do pravega strela Gal Koren. Bolj slabo je sprejel tole plošico in Clark Saunders ni imel tokrat težav, da je zaustavil ta pak. Potem pa nekaj vroče krvi in Filip Paradej je tam v besednem dvoboju s Kristijanom Čeponom. Sodniki so jih hitro ločili, tako da ne bo nič z morebitnega pretepa. Očitno je udarec, ki ga je utrpel Žane Zaošek v zaključku druge tretjine, tako hud udarec v koleno, da tekme ne more nadaljevati. Ni ga več na klopi Olimpije, nismo ga videli v tej tretji tretjini. Upajmo, da v nadaljevanju ne bo nič hujšega z Žanom. Da bo hitro nazaj, da bo znova lahko pomagal svojim soigralcem. Predvsem v drugi napadalni trojki Olimpije, ki jo sestavlja skupaj z Gregorjem Koblarjem in pa Sašom Rajsarjem. Sedaj na mesto Žana v tej napadalni trojki Patrik Tišlar, ki torej v tem trenutku igra tako imenovano dvojno menjavo. Predtem je bil na ledu s svojim napadom, sedaj pa še na mesto Žana Jezovška. In sedaj je tudi pri ploščici. Potem jo je izgubil dvoboj z Jakom Sodjo. Pak pa nastreljen za vrata Žana Usa, David Planko. Podaja po sredini do Gregorja Koblarja. Koblar je obkrožen z dvema jeseniškima obrambnima hokejistoma. Na drugi strani je potem do paka prišel Sašo Rajsar. Pa Aljaž Patal, ki je medtem že zamenjal Patrika Tišlarja. Gregor Koblar tam proti Hvatalu, pa Kristijan Čepon. Jeseničani ne pridajo do posesti. Kristijan Čepon spremlja ga Rukavsenek. Pa še vedno akcija Ljubljančano, Aljaž Hvatal. Gašpar Sršen ga spremlja. Žiga Svete. Zdi se, da povsem z lahkoto Olimpija sedaj obvladuje situacijo v svoji napadalni tretjini. Jeseničani se sicer trudijo, da bi prišli do posesti, pa jim nekako ne uspe. No, sedaj vendarle Žiga Urukalo pošilja pak na drugo stran. Jeseničani so hitro opravili letečo menjavo. Nik Pem. Sedaj že lahko zaključimo, da je zmagovalec te tekme dokončno odločen. Torej Olimpija bo dobila tudi tretji medsebojni obračun v letošnji sezoni. Po poletni ligi na Bledu, po finalu za slovenski pokal v Kranju, torej tudi zmaga v dvorani Podmežakla. Jeseničani bodo izgubili prvič v letošnji sezoni v svoji dvorani. Težko osvajajo ekipe v letošnji sezoni točke na gostovanjih, saj v dvobojih oziroma gostovanjih pri tistih boljših ekipah, tako da tiste točke izgubljene na domačem ledu še toliko bolj bolijo in to se bo danes zgodilo, torej železarjam v njihovi dvorani. In pa še naslednja tekma, ki jih čaka, bo izjemno težka, začeto Gabra Glaviča, kot smo že omenili, gostovanje v Pustertalu, ki je na
prvih devetih oziroma prvih desetih tekmah letošnje sezone prejel samo 9 golov. Njihov prvi vratar Colin Furlong pa na 9 tekmah, na katerih je branil samo 7 golov. In prepričan sem, da bo ta nova okrepitev te italijanske ekipe v vratih tudi na torkovi tekmi proti Jesenicam. Jeseničanov nihče v Alpski ligi ne podcenjuje. Vse ekipe igrajo z najboljšimi možnimi hokejisti, kadar se srečajo železari. Ne nazadnje pa to je priznanje za jeseniške hokejiste. Seveda je podobno tudi, ko govorimo o Olimpiji, da ne bo pomote, da ne bo kakšne zamere. Torej, Olimpija zasluženo prihaja do zmage. 2 zadnji minuti sta se začeli. Nik Pemš, še ena, recimo temu, pol priložnost za jeseničane, pa potem niti ni bilo strela neposredno na gol. Žana Usa. Malo časa torej za ene in za druge pred naslednjo tekmo na hokejtv.si in na videotogov.live bomo z vami ponovno v torek iz dvorane Tivoli, kjer gostuje Vipiteno. V goste prihaja Ivo Jan s svojo ekipo in pa seveda Jure Sotler kot napadalec, kot eden najbolj učinkovitih hokejistov svoje ekipe. Potem pa bomo z vami tudi v četrtek tukaj v dvorani Podmežakla gostuje Gardena. Torej četrtek 1. novembra na praznični dan. Ja, še ure sem seveda dolžan povedati, pa pospremam tole akcijo Davida Planka. Posredoval je uspešno Clark Saunders, potem se je zopet umešal Filip Paradej, ki kaže svoje mišice, nič hujšega ne bo. Torej, v torek Olimpija Vipiteno ob 19:15 na hokejtv.si in pa v četrtek na praznik v dvorani Podmežakla Jesenice Gardena ob 17:00. Torej, pazite, ob 17:00 je tekma v četrtek tukaj v dvorani Podmežakla. Tudi vsi tisti, ki bi morda prišli spodbujati Jeseničane sem v dvorano Podmežakla zaradi praznika, tekma torej že ob 17:00. Zadnjih 25 sekund letošnjega tretjega večnega derbija, prvega za točke državnega prvenstva in Alpske hokejske lige. Dobiva ga Olimpija, povsem zaslužen, tudi to ni šlo v gol. Videli ste še zadnjo priložnost morda na nocojšnji tekmi. Ta je bila jeseniška, pak se je potem odbil. Nisem povsem prepričan, ali je posredal Žan Nus ali pa od prečke preko grade. Ja, Žan Nus je začaral svoj gol, ne samo nocoj, pač pa že na tistih prejšnjih 2 tekmah. In na 3 tekmah so jeseničani enkrat sankrat uspeli premagati vratarja Olimpije. Še vedno edini strelec Nik Pem z tiste finalne tekme za slovenski pokal meseca septembra v Kranju. Sicer se v teh naslednjih 14 sekundah morda še lahko spremeni kaj. Ne verjamem, da bi Olimpija še lahko dosegla gol. Morda pa ga lahko jeseničani, seveda še posebej sedaj, ko so osvojili sodnički met, strel Nejca Stojena prek gola. In sekunde se iztekajo, Nik Pem, Nejc Stojan, Tadej Čimžar in Ljubljančani se takole veselijo zaslužene zmage. Torej, mrežo Clarka Saundersa je načel Aljaž Hvatal, njegov prvi gol v letošnji sezoni Alpske hokejske lige. Svojega 4. je potem z igralcem več zabil Aleš Kranc, to sta bila gola v prvi tretjini, potem je Gal Koren tudi z igralcem več povišal vodstvo Olimpije na začetku 3. tretjine. To je njegov 7. gol v letošnji sezoni Alpske hokejske lige. Potem pa še dobesedno avtogol Jeseničanov, ki so ga sodniki pripisali tistemu olimpijinemu hokejisti, ki je zadnji bil pri plošici. To pa je bil Miha Zajc. Jeseničani so imeli priložnosti, ki so se ponujali bodi si same od sebe, bodi si zaradi tega, ker so se jih jeseničani priigrali, ampak najboljši igralec nocojšnjega derbija je seveda Žan Nus, vratar Olimpije, ki bo tako prejel tudi nagrado strani, posebno nagrado strani podpredsednika
hokejskega kluba Sija Kronje Jesenice oziroma hokejsko dosanega društva Sija Kronje Jesenice Boštjana Noča. Boštjan Noč pa bo, dal nagrado še najboljšemu jeseniškemu igralcu nocojšnjega derbija, to pa je kapetan Andrej Tavžal. Torej še nekaj simbolike za konec tega derbija. Počakali bomo še stis krok igralcev obeh ekip in pa potem prve izjave, sedaj ko so glave še vroče, potem derbiju. Torej, Olimpija je zmagala 4-0, sedaj imajo Ljubljančani 27 točk na lestvici Alpske hokejske lige, Jeseničani ostajajo pri 21. Olimpija ostaja med najboljšimi 4 ekipami na lestvici, Jeseničani pa bodo morda kakšno mesto izgubili, zanesljivo se bodo Jeseničani v letošnji sezoni, to sem prepričan, uvrstili med 12 najboljših ekip, ki bodo uvrščene v končnico, ampak predvsej bolj pomembno bi se bilo uvrstiti na, prva 4 mesta, kot sem prej že razlagal. In Olimpija zaenkrat dobro kaže, kar se tega tiče. S današnjo tekmo je dobra četrtina tekem za obema nasprotnikoma. Se pravi, skupno jih bodo odigrali 40 v rednem delu sezone Alpske hokejske lige. Še 3-krat se bodo železari in zmaji udarili med sabo v rednem delu tega tekmovanja. Prvič je 25. novembra od Brani Tivoli. Nedelja je to. Tudi takrat seveda bodite z nami. Bodite z nami najprej v torek iz Tivolija, ko gostuje Vipiteno, potem v četrtek z dvorane Podmožakla, kamor prihaja Grdena, potem zopet naslednji konec tedna iz Tivolija, kjer bo gostoval Feldkirch. Potem pa bomo z vami tudi iz Minska, kjer bo slovenska reprezentanca igrala na turnirju evropskega izziva. Naša leteča reporterka Saša išče sogovornika po končanem derbiju. Seveda so predvsej bolj zadovoljni, veseli Ljubljančani, povsem razumljivo, visoka zaslužena, prepričljiva zmaga, dejansko nikoli ni bila ogrožena, če smo povsem pošteni. Jeseničani so imeli sicer priložnosti na začetku druge tretjine. Več o tem bo povedal Andrej Tavžal. Andrej Tavžal, čestitke, dober derbi smo si lahko ogledali, ampak nasprotnega vratarja USA žal niste uspeli premagati. Kaj je modrovalo temu? Dober derbi je bil samo za Olimpijo. Jaz mislim, da smo danes mogoče... Vse lahko piše tisti četrti gol, vse preveč medlo, vse nekje počasi, premalo odločenosti. Tako se ne moreš, tako ne moreš iti v tekmo na derbi. Zaostanek z 2-0 je zelo težko, sploh v letošnji sezoni, ujeti proti zelo dobro Olimpiji, tako da na žalost prve tretjine nam vzamejo veliko volje in moči. Vam je moč pobral tudi Continental Cup in pa četrtkova tekma proti Salzburgu? Težko bi rekel. Jaz mislim, da za derbi mora biti tista ta prva volja pa motivacija. Jaz mislim, da na konc koncev zmatran ali pa nis je odločilna motivacija. No. Mogoče je bilo premalo, jaz ne vem. Gre pa zahvala navijačem, ki so vas danes podprli v zelo velikem številu. Velika zahvala, na žalost in pa mi smo vrnili tist, kar so pričakali. Hvala, Andrej. Ja, navijači so vsekakor najbolj pozitivna stvar na svojšnji tekmi, kar se tiče jeseniške ekipe, pa tudi tisti, ki so prišli spodbujati Olimpijo. Sem iz Ljubljane, so se danes izkazali, bilo jih je predvsej več kot na tekmah v lanski sezoni. Želimo si lahko, da bi bilo vse več navijačev na vseh tekmah Alpske hokejske lige, tako v dvorani Podmežakla kot v dvorani Tivoli v nadaljevanju letošnje sezone. Mislim, da kar smela izjava Andreja Tavžeja, razočarjenje je seveda prisotno v jeseniškem taboru. Čakamo pa še na to, kaj pravijo današnji zmagovalci. Oziroma, kaj bodo porekli današnji zmagovalci. Torej, še enkrat vas vabim, da ste z nami tudi v torek ob 19:15. Olimpija gosti Vipiteno. Žan Us pa je glavni junak nocojšnjega derbija. Žan Us, čestitke. Derbi, tretji po vrsti, vaša vrata pa ostala zaklenjena. Dobri ste bili. Ja,
cela ekipa smo fenomenalno danes igrali, nismo jim prav veliko pustili, tiste priložnosti, ki smo so pa imeli, smo jih pa uspešno obranili. Tako da vse čestitke, fantom. Sploh v tretji tretjini ste zbrali kar nekaj obramb, ležali po tleh, pa vendar pak ni šel čez vašo črto. Ja, to je tudi nekaj sreče, ampak sreča mora priti, tako da mi smo trdo delali in se je obrestvali. Hvala, srečno naprej. Hvala. To je bil torej eden glavnih junakov nosojšnjega derbija, Žan Us, ki je svojo mrežo ohranil nedotaknjeno, priznal je, da je imel pri tem tudi nekaj sreče, ampak seveda tudi srečo si je potrebno zaslužiti in Žan si jo je nocoj zaslužil, tako da mu lahko samo čestitamo za drugi tako imenovani shutout na treh letošnjih tekmah proti Jesenicam. Še enkrat torej povabilo, da ste z nami v torek ob 19:15, kakor vidite tudi na vaših zaslonih, VIP Teno Broncos pridejo v dvorano Tivoli. Še enkrat vodi Ivo Jan, slovenski selektor. Kot napadalec v tej ekipi igra tudi Jure Sotlar, nekdani jeseniški in tudi seveda predvsem Olimpijin napadalec. Potem pa boste z nami lahko znova tudi v četrtek ob 17:00, poudarjam še enkrat, torej četrtek 1. novembra ob 17:00 je v dvorani Podmežakla na sporedu tekma med Jesenicami in Gardeno in potem še naslednji konec tedna v dvorani Tivoli gostuje ekipa iz Feldkirha. Na zaslonih imate statistiko po igralcih, kar se tiče nocojšnje tekme, lahko si jo v miru ogledate. Za danes oziroma za nocoj toliko na hokejtv.si, na video.gov.live in pa na televizijski postaji ATM. Slišimo se torej zopet, oziroma vidimo se torej zopet v torek. Za danes pa toliko. Hvala lepa za pozornost. Ostanite še naprej zdravi. Uživajte nocojšnji večer še naprej in pa seveda pazite nas in ter nasvidenje. Lahko noč.
Thank you.